To je 92. zasedanje tajnega društva UFC, mi smo še vedno. Luka. Klino. In Cank. Mihaj si izrekel disciplinsko kazen igre, zato ker gremo danes v bistvu temu, ki mu ni najbolj domača, ker je celo sam priznal, kar je redko in nenavadno. Imamo pa zato v bistvu dva zelo, zelo posebna gosta, enega povratnika in enega čist novega. Z nami sta najprej Marko Miklovič Gusko. Gusar. Pardon. Večer, dobar dan, kakorkoli. Zdravo. In pa v bistvu kapetan hokejskega kluba, zdaj smo klub, zdaj nismo več drsalno društvo, ne? Olimpija. Drsalno društvo še zmer. A smo še zmer. Ja. Pa ni kapetan več. Ni več bivši, kapetan. Bivši kapetan. Dolgoletni kapetan, evo, tako. Ja. Legenda v bistvu Tivolske ledene ploske, Aleš Mušič. Dobrodošel in hvala, ker si z nami. No. Hvala, živjo. Jaz se v bistvu preden štartamo lahko. Lahko povemo par faktov. Se pravi, leto 21. Članska sezona, potem drugi za Igorjem Beribakom po staležu kapetana. Desetkrat državni prvak, zdaj mi štojemo tudi enkrat Ebel prvak, ne. Pač. Pravično in spodobi se. Ja, fajno zelja. Potem dvakrat AHL prvak. Potem to bi lahko bil trikrat. Alps hockey league, ne. 2018 je bil tudi v bistvu trojček, AHL, pokal pa državno prvenstvo. Potem pa 13 let član reprezentance, štirikrat na svetovno prvenstvo A skupine, pa dvakrat na olimpijskih, 2014 v Sočiju. Kjer ste tudi prišli v bistvu četrtfinale po tisti epski tekmi proti Avstriji, ne? Pa 2018 v Pjongčangu. Tako da to je malo na kratko, kdo in kaj je v bistvu Aleš Mušič. Na kratko, ampak v bistvu zelo polno. Ne, ja. Zelo polna statistika oziroma zgodovina. Tako, če bi... še sam nisem vedel, tako da. Ha, no, evo, dobro slišati, da je kaj tako. To, če bi gledal, ne vem, mogoče primer s kakšnimi nogometaši, bi mogel iti res, res deleč nazaj, da bi najdel tudi recimo košarkaši. S koga s to klovorikami? Ja, s koga s to klovorikami, sploh v dresu Olimpije. Ne. Ok, se je bil Brane Oblak, ampak on je usvajal, on je bil pač res... ikona, pa v tujini veliko naredil, ne, ampak da je pa nekdo pri Olimpiji vse to dosegel, ne, tudi v košarki, ne, tudi zelo delač je treba iti, tako da res pač impresivna karjera v Olimpiji. Kdaj si pa začel v bistvu ti že sploh hokej špilat? Koliko cajta si že? Pri štirih letih. Ja, v bistvu, shodu na drsalke, to je to. V bistvu tako, no, Ati je bil že prej velik navijač hokeja Olimpije, skozi se hodil na tekme in govoril, da če bo imel sina, da bo igral hokej in v bistvu tako se je začela moja pot. Jaz imam ful tak občutek, dostkrat razmišljam tem, kaj je razlika in med navijači in med publiko na, če vzajmo te tri glavne športe, hokej, fuzbal, košarka, ampak hokej se mi zdi en tak ful nekak družinski šport, da ful povezal družinskih, očetje, sinovi, prenaša se to iz roda rod in tako naprej, se mogoče motam ali ne vem, ker tudi v reprezentanci konc koncev Kopitarja imamo, ne. Očeta in sina. Imeli smo vnuke. Vnuke, imeli smo, ne vem, velike tega se mi zdi, no. Ja, mogoče resno, nisem nikoli nekako tako nekako študiral. Ampak ja, sej načeloma tudi sam sem si želel, da bi bil moj otrok hokejist, ampak mu ta šport ni bil glih bliz. Štartu je, pa mu potem ni bilo všeč, pa se mi zdel, da brez, da ga nekaj silam. Tako da zdaj trenira nogomet. Drugače pa ja, no, so kar nekako, sploh če je starejši bil hokejist, je ponovati potem mlajši brat šel pod njegovih stopinjah, hotel isto, zdaj ali sta na koncu kdo od teh dveh uspel ali ne. Ampak imamo pa kar nekaj teh povezav res v hokeju. Pisno, je. Pa panceta, pa... Ja, no, ta, je recimo, pa brata Čepon zdaj, ne? Aha, ja, pa on je recimo generacija, če lahko skočem, ja, kjer je bil Matej Hočevar, pač njegova generacija. Ja, ja, recimo ja. Andrej mlajši je tudi pol... bil uspešen golman tudi na olimpijadi in tako naprej. Ne. Zdaj je zelo dober trener, vratarjev. Ja, čekaj pa, ene si na Jesenicah zdaj Glavič igra, pa ni... ne, on pa ni sin, pa nista, je pa ista, ampak je, mislim, da mu stric, ne? Ja, aj, tako, ne? Stric. Ja. Gaber je stric temu, kaj že... Aj, Gašpr nekaj. Gašpr, ja. Ja, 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 okay, ja. Gašpr.
No, ja, se pravi, to, mislim, to je zanimivo. Sej, mogoče je tudi fora v temu, da v vseh športih, ne, spet, če primerjamo te tri, je v bistvu hokejska baza nekako najmanjša. Uspehi so bili pa v zadnjih letih pač neverjetni, ne, s tem, da ste pač prišli na olimpijske igre, dvakrat igrali v četrtfinalu, ampak vsen je pa, koliko je ledenih ploskov v Sloveniji? Še zmer sedem, ne? Ja, na žalost. Nismo še prebili to magično pravlično sedmico. In koliko je pokritih so pa Tivoli, ja, Podmežakla. Zdaj so vsi, ker to čas Zalog ni bil, ne? Okay. Pa so to tudi zrihta že kar... Koliko je to, ne 15 let nazaj? Ne? Zdaj že kar nekaj. Ja. Ja, okay. Ja. Včasih moram prav pomisliti, ker to gre hiter caj, da pol rečem premalko, ker je dejansko vrednost. Se še spomnim, ko smo hodili drsati, bo še odprti. Jaz se spomnim, da sem tam še navijal, zgoraj brez. Sred enega mrzlega januarskega pač najlepše večera. Najlepše bilo je po držu, ne? Ja, ne. Pos pa kakšen pak blokiral se pod pak vrgu, pa je bilo sam še ups. Auč. Pa ni šlo več. Ja, pa kaj tujci niso hoteli igrati, ne? Pa za to namo. To so to zagledali. To namo šli igrati, kaj to zihr niso bili kanačani, ne? No. Ne. Oni mi to največ užitek. Se pol pa to prodaš kot zimska klasika, pa grejo. Ja. Mnogi so pa naredili fotke in to, in da so med za spomin, da kako igrajo državno prvenstvo pod milim nebom. Ne? No, se to tvoja fotko... Pa je en hel skupiral to. Ja, to tvoja fotko, ki zgore brez naviješ v Zalogu, če jo najdemo, je ne bomo dalo komentarje, no? Dvomam, mislim, da takrat to ni neben sliko, ja. Ne, drugače se tako včas malo hecamo, da vsi čakamo, da bo mogoče v kakšnem Piranu ali pa Portorožu hala, pa da šli lepo, ki je tudi za ston igrat, ne? Ker si skos na morju, ne? Ja, se je to. Ja, obljubla so drugače, ne? Veš, to so smele besede vsakega predsednika, ki pride, ne? Ne samo zdaj tega. Da se bojo zgradile nove. Ja, pa v Piranu ideja po moje sigurno saj toliko stara, kakor je Aleš zdaj v članski, bomo rekli, konkurenci igra. Ne? To se pravi 20 let. Ne? Ja. Ampak, pa hvala je to takrat, ne? Kad so še za inline, kad so še Rajc, tako, pa tako, Cigla, tako, pa tili igrali. Pa nov mest, pa tako naprej. Ne? A veš, take pozicije. Ne? Golica bo pa avion vozok. Ja. Tako da ja, lej, mislim, ja, kar si ti rekel, ja, sej, mislim, predvsem, če se lahko vrnem na tist, ne, mene je to strašno fascinantno, zato sem tudi tisto kolumno napisal, ker se mi zdi, da je prav, da se nekdo spomni, se ne vem, a se bo mogoče kdo pol, ki bo zaključil kariero, tudi spomnil v klubu, pa še kakšen drug mogoče novinar, pa bo kaj naredil, ne, ampak mene je to tako fascinantno, da ena oseba pač tok časa preživimo v enem istem klubu, govorimo o današnjih časih. Ja. Ko vemo, da te romantike ni več, oziroma da izumira in tako naprej. Ne? A veš, ne, to je tako men, en dokaz neke strašne pripadnosti enemu klubu, ene ljubezni, ene srčnosti, povezave s tem klubom, iz katerega mesta je ta klub in tudi ta oseba, pač, ki igra za ta klub. A ne? Tako da, mene predvsem tono. In tako, kaj si rekel, jaz ne vem, pa sem šel malo gledati, mislim, da ni v drugih športih, vsaj govorim za Olimpijo, ne? Ja. Da ni bilo tazga primerka. Seveda, ne vemo pa za una predvojna obdobja ali pa kaj tazga, ne? Tist bomo težko najdeli. Mogoče naloga za Opta Žabarja. Ja, če bi kdaj kaj zbrsko, ampak zdaj recimo od 60-70 let naprej sem pa prepričan, da v drugem športu ni s takim stažom v bistvu Aleš je samo eno sezono šel mes v Sekešvihar, pa še to, ker je bil primoran, ker drugače ne bi šel na olimpijado. Ne? Ja, ker je pa hotel iti, ne? Se lahko več pove mogoče o tem. No? Ja, mislim, skor zihar bi ostal v Ljubljan, če bi se takrat vedel, kaj se bo igral. Malo sem sprašal, pa res noben je vedel, kjera liga bo. A to je bilo kaj po izstopu iz Ebel. Tako je, ja, takrat je pač klub bankrotiral, ne? V bistvu takrat je bilo tist HDD, ne? Zdaj smo HK. In potem pač mi ni prostal drugega, dobil sem zelo dobra ponudba iz Madžarske sigurna želja bila olimpijske igre, prioriteta zaradi tega sem pol tudi odšel tja. Pa sej mogoče, če ostanemo malo prvo, bom rekel olimpijskih, ne. Ko misli čakal ta termin? Ne, v bistvu, glih prej, ki je Gusar govoril, ne, da je bil, bom rekel, odprt igrišče, pa mune graderobe tam verjetno na enem kontejnerju. Ja, tako, skor, ja. Po pa, da, ok, šan še bolj idealno bi bilo, če bi v Kanadi igral na
bom rekel, olimpijskih, ampak pismo, ja, res bilo. Ja. Bo rekel Rusija. Vsi smo pa igrali stoletno. Tako, ja, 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 bil takrat, ne takrat, ja, ja, Halifax. Sem bil tudi jaz kot novinar, takrat če... Čeprav moram reči, da ni bilo nič posebenega, no. Ker se vidi, da ne dajo oni glih neki na ta svetovno prvenstvo, da pri njih je bolj pač, seveda NHL pa olimpijske igre, pač svetovno prvenstvo pa bolj, se mi zdi, tako bolj v zadju. Ampak tako, kako si mogoče kdaj v glavi pomislil, ko pizda, tam smo se ganjali po Unislavi, po pač ne vem kje. Ne po waterpolo. Ja, danes gremo pa na olimpijske. Ali je to šlo vse tako? V bistvu tako ne, ampak bolj v bistvu smislu tega, kakšen bazen igralcev imamo, pa da nam je kaj tacga res uspel. To je res to je neka pravljica, tako ko malo pomisliš na to, je res noro, kaj smo mi vse skupaj dosegali. Je pa res, da smo si pač tak cilj zadali, vsi smo to verjeli. Bili smo res tako dobra ekipa, sistem je bil zelo dobro postavljen. Vloge so bile lepo razdaljene, vsak je vedel, kaj mora delati in skupnimi močmi, res tisto homogenosti v ekipi, nam je to uspel. Tako da se kaj, potem je bilo pa še 2018, ne, v, bom rekel, Pjongčangu, ne, tam pa mislim, je bilo na tekma za Norveško. Mislim, ja, da nam sem je... še preden smo se tja vrstili, bilo predvsem tam v Belorusiji nekaj, je bilo že vse. Tudi dati, ja, ker tam sem bil tudi jaz, tist je bil kar epski trenutek. Res, kako ja. Utišati, koliko je bilo ljudi, 20,000 tam nekaj, pa 15,000 pač, recimo. Polno, pa ja. To je bilo vse pripravljeno še od samega štarta, zato da je ti Belorusi šli naprej, ne vem kakšne bonuse so imeli, zato da se vrstijo tja. Ker ne, na Danskem smo igrali, če se prav spomnim, niti ni bilo pokala sploh za kaj tacga, tam je bil res tudi en tako ogrom pokal. Verjetno pač bi cela hala tam vzumstala, pa se s tem slikali, pa okrog sprehajali, ampak pa tudi sam ta način, kako smo zmagali 2-0 vodili, prišli juni nazaj 2-2 podaljšek, Krole na koncu je v 40 sekund do konca praktično bil prazen gol, potem pa penali, pa da smo tam uspeli res to prevrniti, je bilo noro, no, res tist feeling. Verjeten je pač, tako kot vsak športnik podarja, je res nek ekstra feeling igrati pred polno nabito dvorano, stadionom, kakorkoli, pa tudi če so navijači v bistvu proti tepne, je nek dodaten naboj pa neki. Ja, to sigurno. To je, se, to ja. Se, to je v bistvu... verjeten še pač večji gušt, ne? Ja, ba, ko mislim, se otišaš, ne? Ja, mislim, da se sigurno je boljš, da zate navijajo, ampak ja, okay. Če pa proti tep, se pa nekako probaš za to glavo, da v bistvu tudi kao zate navijajo, ne? Nekako tako. Sigurno je baluštenja, če je, so polne dvorane, ne pa tako, ker bo zdaj letale zadnja leta. Ja. To je bil res žalosten, v bistvu samega sebe slišeš tam na ledu in malo vse skupaj tako čuden. Tako da zdaj, ko smo glih igrali tale pokal, pa so se malo ljudi nazaj vrnili, ko so vam predrsel, pa je bilo par ljudi na tribuni, bilo kar malo tako, se res, se zdaj so spet malo gledalci nazaj. Je bilo pa spet malo čuden iz drugega pač vidika, tako da... Je pa sigurno, ja, lušče nekaj zadrsaš van, pa da so tribune polne, dobijači, ja. Sploh, če še dobro igraš, pa da vodaš, da pa v bistvu tudi njih za sabo potegneš, zelo, zelo dober občutek. No. Se, kjer zdaj letos boste igrali v Evlo, ne? Ja. Zdaj ne bo sicer, pač bom rekel, večnega derbija, ne? Žal, kjero ekipo bi mogoče, oziroma, kjera ekipa misliš, da bo vsen, bom rekel, pač pritegnila največ navijačev. A bo to Kac, a bo to Salzburg? Jaz bi kar rekel na... Salzburg, se mi zdi nekako, da je še zmer tista nedokončana zgodba. Vsa tiste leto, vsakič, ko so se vrnili nazaj v halo noter, se mi zdi, da so vedno doživeli eno lepo število žvižgov in vsega, kar sledi zraven, tako da mislim, da ne vem, če bo kaj drugače zdaj, ko se vračamo v ligo. To so bili v nekaj trenutki, ko si stopil noter, pa si pomislil pismo, hala Tivoli, bi mogla biti edina ledena dvorana, ki ima mrežo na strani, ne za golom. Ne. Ja, ja, se je, kik sem se vsul dol. On je zahtevil, pa že, ne, njihov trener takratni, ne, je zahtevil, da se sprazna, ne vem, prve tri ali štiri vrste, ja, zaklopil. Tako da so mogli redari polu ugraditi z neko provizoriš. To, za nas na zahodni tribuni ni bilo panike. Ja, no, se, ja. Ker je mrske letel tam dol, ja, pač ne, tako da... Velik piksen, bomo rekli. Ne? Ja, ja. Ja, ne, to so res lepi spomini. Tudi publika takrat, ki je pač bilo polno, itak hokej se mi zdi še od vseh športov najbolj fascinanten tist, ker res se čuti, da verjamete. Ne? Ker se vidi, tist podzavestno čutiš, da tole ne more iti fauš. Tole bo tako, kot so rekli, tako, kot so zastavili.
ki vidiš, da res na ledu gre. Če gre vse kocine po koncu. Tista sezona je pa tudi tako dosti posebna. Ne? Smo štartali, sezono smo bili prvi, pa smo padali na zadnji mest, pa zamenjali trenerja, pa neki igralci novi prišli, pa vse in pa se pa zgodba čisto obrnila. Smo praktično šli iz najslabše ekipe nazaj na najboljšo, vroči smo bili, Celovc takoj prekucnili, sred Celovca, tako da res tist nor feeling, ampak se pravim na konc, res škoda tiste napake. Si točke zmislili malo. Kaj je bilo sploh tam? Tam so prijavili enega igralca. Samo tam je kontrat, pa zato, ker je bil Groznik, je mu neko kazen igre, pa nisem imel pač igrat in nekih 60 točk je bilo takrat, sem izdel mejen, pa smo jih imeli mi, ne vem, 54, ne vem, zdaj pač to malo na pamet govorim. Aha, s točkami, ja, to se pa nekaj spomnim. Ja, potem, pa če se tudi prav spomnim kontrat, niti ni igral sploh. Ne. Ja, mislim, da je bilo tako, ja. Se jaz tudi malo pozabim, ampak v glavnem, tako se meni zdi na vse, to je bila sezona 27-28, da v takmu času to ne bi smel iti na neko, bomo rekli, na roke, da se nekaj sešteva, pa da to, da to delajo ekipe oziroma predstavniki ekip. To bi mogel biti računalniško že pač noter in tiskaj delegat ali pa pretekmo. Tako, delegat pretekmo. Ja, veš, nekar kot tle je bilo malo no, čuden. No. Sam se to že v bistvu med sezono dvakrat zgodilo avstrijskim ekipom, pa ni bilo nobenih sankcij. Ne, tako, da tako je. Pač niso nam pustili zmaga. Malo so čakali. Enostavno. Neka Slovenija, tamle Olimpija prvič v ligi, zdaj bo pa kar ne. To je eno, pa ne pozabiti Groznik, je ne dve tekmi pred tem, meni se zdi, ali eno prav fejst na luftu unga njihovega zvezdnika, ne. In so se zgražali, ne, kaj je to zdaj, se veš, te sofisticirani jodlari, to, ne, razumeš, ne. Salzburg, Dunaj, to so, veš, gospoda, ne, kao, ne. In to jim je bilo ono, ne, oni itak nas imajo za jugo, ne, jugo Švajne, smo še znavam ponovat, ne. Oni so li pa Švajne, da ste rekli. Ja, in po moje še to pol malo pripomoga, če smo pošteni, ne, da se je še dodal, da so sam čakali, kdaj bo kakšna, a ne, napakica. Ja, pa se konc koncu Slovenija pa Avstrija imata tudi na reprezentančnem nivoju neko oren krivalstvo v bistvu, ne, zmer je bilo tako, Avstrici so, v boji smo li na robu prve skupine, ne. Ja, čeprav tako, kaj zih, kar Gusar omenil, skos nas gleda neki zviška, ne, ampak takrat, kaj treba jih vedno nabijamo, ne. Ja, to mislim, da glih vaša generacija začela spreminjati, ne, ker prej, une prejšnje so pa dost v bistvu zgubljale. Jaz še se spomnim, kaj je bil Seka selektor, pa pol tudi mogoče kasnej, ne. Nismo imeli pozitivnega skora. Njihove generacije, se pravi, govorimo ta, kaj je pol šla dvakrat na olimpijske, ne, ali pa vsaj prvič, ne, je pa to začela spreminjati. Ne. In ne vem, kdaj smo na zadnje resno tekmo proti njim zgubili. Govorim, ala svetovno prvenstvo, ala olimpijske igre, kakšne kvalifikacije ali karkoli. Ne. Seveda, kakšna prijateljsko zgubiš, ampak. Ja, daš jim mal. Ja. Malo se pa najbolj smišljene pol tisne, da v bistvu na koncu se pa tam nekaj 12 ekip se pa še na olimpijskih igrah v četrtfinalu z njimi srečaš. Tako, in jim zavežeš v bistvu kravato, ne. Brez gola, ne, doblenga, 4-0, mislim, ti se je bilo tudi. Ja, ti si jih je mogel fajn boleti. Ja, fejst. No, se bo leto spet šansa za še kakšno tako akcijo. Da reč, pa vne sezone se dobro spomnim, ki je bila prva sezona Ebel, ne, takrat, jaz sem še, ene dve leti sem se skup brcil, mogoče kje pred Dragonsih, in takrat smo še dobili karte, za ston karte so bile za prvo tekmo, in se prav spomnim, da, ne vem, hala spremem kot 5-6 tažent, ne, mislim, da smo dobili nekaj 20 tažent kart za potala, pa ne. Aha. Ja, in se jih je pa štala te karte po celi Ljubljani, kdorkoli je pršil mim, itak jih se je bilo polno, pač polna je bila, ne, ni bilo 20 tažent folka, seveda, ne, ja, ampak ja, pač pa je cela ta euforija je držala, celo sezono v bistvu, no, mislim, ok, rekel si, neka nihanja so bila, ampak pol se pa ti stopneval, pa ne vem, je bil Linz pol po kacu mogoče. Ja, Linz bo, razprodane karte v parih minutah, ne. Le, jaz, kakor je on rekel že prej, ne, ki je malo naredil en rezimeti za zona, jaz mislim, da se premik zgodov, ali kako bi temu rekel, neka zgodba, da je v pozitivo šla s trenerjem, potem pa še ta drug, ne, ki je bil pa ključen, pa po moje z Majkom Posmone. Ker on je pa prinesel ta winning mentality noter in dejansko v bistvu garderobo na redu še bolj homogeno, predvsem je pa on zaključval na ledu zadeve. A je z goli, a je s podajami. A misliš Elik? A to je Elik, ja, pa sem pa rekel. Mike Posman. Posman je bil trener. Posman je bil trener, tako on je prvi, okay, sorry, sem zajemal. V glavnem, Elik je res to, pač, mislim, jaz, ne vem, no, se bo reš, mogoče tudi lahko tle kaj pokomentiram, ampak mislim, da božga tujca nismo imeli tle v Sloveniji.
Govorim s pedigrejem. Že kar strinjam. S pedigrejem. On je bil, pazi, morate vedeti, on je bil z greckim. On je bil center tretje linije. Druge linije. Prva je bil grecki, druga je bil pon. V prvem špilu NHL, ki sem imel, je bil tretje linije. Sem glih drugač hotel imeti, se sploh si ne predstavljam, kakšen je on bil, ne vem, kaj bo star 20 ali pa tam ne, 30. Ne. Pri nas je bil ampak res moram pa povedati, da bil je res tist profesionalc. Pršo je vedno pripravljen, stotno, tudi na Kuparju, ko smo laufali, bil med boljšimi. Tako da marsikdo bi si mogoče mislil, da se je pršo malo zabavati, pa tisem, ampak ne daleč od tega. No. Ja, doskrat je tako, ja, da pride pol kakšni dobri, se sem zabavati. Ne, ampak, on se on torej pa... pol zapustil, ker je šel na Jesenice pa to ne. Ja. Ne vem, kakšna je bila sicer zgodba, tam sem ja, še zgodbice ujel vmes, ampak... Ja. Ne, lej, sej bomo pošteni, ne. Zdaj on je tako povedal, kaj more povedati. Ne. Jaz bom pa zdaj mogoče malo za kulise povedal. Ne. Tot je verjet bil veseljak. No. Ampak sej ta, lej, bomo pošteni, ta veseljak... Sej tudi Mike zraven. Ne. Ja, pa Mike zraven. Ne. Ampak tako, kaj je Aleš rekel, ne. On je tudi, če je bil prejšnji dan na glavo oziroma večer, on je bil prv v garderobi, sej to bo lahko Aleš potrdil, se je prešvicil, je šel na kolo gordo in je pršel redi, stedi na pač let. Ne? Ja, bil je, skozi se bil redi. A ješ, ne? Tako, mislim, res profi od glave do pete, čeprav je pač red veseljače v krog. Hotel sem pa še to dodati. Ne? Jaz mislim, da en ključev, da so šli tako daleč, je bilo, da je bil ta team building pol tega veseljačenja, tako, da je šel tudi... na celo garderobo v bistvu. Ne? Po tekmah, ne, pač. To jih je držal skup, tam so se povezali dodatno. Sej, zdaj, tisti, ki poslušajo, recimo mlajši, naj to zdaj prekinejo. Ne? To ni pravilen način, kako ja, moraš ti trenirati pa udejstovati v športu. Ampak... Ne, pa se to zdaj ni mišljam, da spati zdaj tam na glavo. Ne? Ampak ja, sigurno, ne? Pač ekipo gradi to vzdušje, seveda najprej zmage, potem pa po vsaki zmagi malo posediš v garderobi, ne, in takrat se v bistvu ta vzdušje ta ekipa gradi. Ne, ali pa ne vem, če se gre v kakšen lokal, spijaš pivo dve, pa greš domov. Ne, zato zdaj ne pomeni, da stan do jutra, pa priješ mrtvo dan, pa drug dan ne vem, tam ležiš v pojstni, daleč od tega. Ja, pa tako, ko si omenil, ja, takrat tudi smo četrt finalu pri Celovcu, je bilo praktično vsi, ne samo klub, pač vsi stav, navijači, vsi smo se dobili v lokalu in to proslavljali. In tono se potem v bistvu delali neko celoto in zaradi tega mislim, da je vsega tega pol tudi prišel en tak uspeh. No. Kaj vidiš, tudi ne samo, da tebi to nekaj pomeni, ampak da tudi ostalim ne, nekaj pomeni, da so navijači tukaj, za katerih igraš konc koncev. Točno ne, to, ja, se v bistvu, zaradi njih se v bistvu naledo. Ne. Se, če bo skozi prazno, dvomom, da spoh se kakšen ne, šel to pač tako zgodbo, oziroma da bi to vlagal v to, to je pač čist najlepši občutek. Še en detalj pre Eliku, ki se mi je takrat vtisnil spomin. A si kdaj igral s kakšnim soigralcem, pač, ki je imel bolj oblimano palco, kot on? On ima še eno palco, v bistvu nalimano gor na ročaj. Ja, gor bulo imel res povito orang. Tako da tisti, ko mi zagrabil, pač očitno to mu je orang pasal. Mogoče, če bi mu tisto bulo prerezal, ne bi mu takih podaj, kakor jih je imel. Ne, bil je res neverjetno. Sploh recimo zra njega je takrat tisto sezono je Remo igral, kad dokler ni on pršel, ne, in če je imel dva gola, pol jih je pa nabral tistmo te mesecu dveh čez 20, tako da to veliko pove. Res noro, no. Noro ga bo tudi gledati, sploh ga imeti v garderobi, se kar marski od njega naučiti. Tako da bilo zelo dobro, če bi še kakšen tak pršel. Gledam malo ekipo iz tiste sezone, okay, Tomaš Unuk je bil ta kapeta, ne, ampak jaz se spomnim golmana, ne? Vestlunda, ja. On je bil tudi, mislim, kaj je on rešil v gol? Moram tudi reči, da smo imeli tudi obramno linijo zelo močno, ne? Tam z Mičlom v zadi, ima res neverjeten strel, tako da pa Kužnik zelo obramno dober, pa tale, ko bo že... Na karti? Ja, pa finčno. Petrilani. Tako da smo bili zelo močni, in od spred, in od zad, pa imeli smo neko filozofijo, da pač tiste strele do zun lahko puščamo, čim pa pride na gol, smo vsi zaupali Aleksu in vsak pač odbit pak je treba čim prej stran vršti izpred gola in v bistvu smo na ta način zelo dobro funkcionirali, ker tudi pri Celovcu bo to, vse smo bili nastreljani. Ne.
Sam lahko ima ekipa 40-50 strelov, vse iz ozunke, ni praktično nič navaran, ti imaš pa v bistvu potem kontro ali pa ne vem, powerplay, pa daš gol, pa jih to zelo boli, ne, v bistvu se mora pol vračati, da dva gola za to, da prije vodstvo in na ta način potem ubijaš nasprotnika. No, pa prej smo ga tudi že omenili, ne, pa takih ni več v hokeju, kakor vem, saj ne več tok groznik, enforcer, ne. Ja. Kot. Ja, on bi naredil pa praktično čisto vse za ekipo. Res, ja. Ampak to je res posebnost v bistvu hokeja. Ne? Zdaj se to se je ful umil v hokeju, kakor še spremljam. Ni več tok pretepov, ni več igralcev, ki bi bili specializirani praktično sam za to. Ne? Mislim, okay, se je tudi igral, ne? Se je seveda, da je, da ne bom. Ja, ampak se je v bistvu že takrat, ko je še igral pa v teh glih v tej sezoni, pa takrat naprej je bilo res malo več tega, ampak že takrat se je to zelo mirilno. Mm. Če pogledamo tam, se mi zdi, da je bilo največ pred letom 2000, tam v 90-ih takrat je bilo tega res ogromano. Mm. Pa so pa začeli te sankcije dajati, velike kazni, ne vem, tako je garderoba, mogoče dve tekme zaradi tega, čas potem še enkrat se stepu, še kaj več, pa so začeli še finančno te kaznovati in to so nekako hotel izriniti ven, čeprav se mi zdi vsem, da to je del tega športa. Okay. Mm. Se to ne zdaj napomeni, da tako, kaj tam nekakšni birlik, ne, da se tam sam pretepajo, kaj ti se malo brez veze, ampak drugač pa pač pašel ta šport, ne, pač to je del tega športa in zdaj, da to izkoreninaš, se mi zdi, da je bi bil naumen. To v končni fazi enforcer ni bil pač grobjan, pač po defaultu, ampak je v bistvu zaščitil svoj igralce. Ne. Če bi kakšen grd na led, a pa če bilo treba obrniti momentum. Okay. Tako je. Ampak v bistvu ni bila to samo tista njegova naloga. Ne. On je bil predvsem najprej za obrambo, ker ne vem, praktično je bil naš najboljši bek pač v igri z igralcem manj. Vrgob se z glavo pod pak in se tudi je, sam, da ni šel na gol, vse je dal za ekipo, res vsad ga bi zaščitil, nima veze, tudi če je vzun skregan z njemu, tako da res orang dečko. To po drugi strani pa takrat, ko sem imel še sezonsko na zahodni tribuni, je bila ena familija zraven iz Zaloga, ki so se poznali z grozniki. Tako in zgodbice o njem so bile pač take, to je pač najbolj briljanten, fenomenalen, prijazen človek na svetu in k nebi, ne vem. Ozu ne mravle po hodu. Tako je. Ja, pa res je. To ja, fater mu pa še zmeri zamer, ne? Ja. Sem zanj ja, prav. Ja, on je gorenc, ne, izbrezi. Ja. Sej, kako ga je pa zdaj gledat kot v bistvu sodnika? Meni je on ful dober kot sodnik. In to sem napovedujem mu zelo obleščečo kariero, ker ima feeling strašno. On je sodnik? Ja, zdaj sodnik, ja. Okej. Ne, pa se mi zdi tako, da bo letos tretjo sezono, če se namotam. Tako je, nekaj tazno. Želanski ti je eno od sodov Eblo, no. Ja. Aha. Mislim, pač mi imenujemo še kar Ebel, čeprav ni več Ebel. Za nas bo kar zmeri. Tist, kar sem jaz gledal, tiste tekme, mi je zelo dober vtis pustil, glede na to, koliko malo časa se s tem ukvarjam. Ja, ja. Ampak mogoče je bilo njemu malo lažje, ker je vendar le tako rekoč šel iz drsalk, se pravi teh drsalk kot hokejist, ne, ja, v te drsalke. Tako, ja. Iz palce na piščalko. Predvsem, kar me pri njemu nadušujem, zelo čut igro. Uh-huh. Se pravi, tudi mogoče kdaj pusti kaj, kar bi sicer nek naučen sodnik, bomo rekli, ne, ker ni bil nikoli, čeprav teh v hokeju je bolj malo, ne, ker so vsi večem nam bivši hokejisti, to je res. Aha, ne. Okay. Drgač pisku, ne. Ne vem. Škaj pa nema tako, mislim, drgač mi so zelo dobra prijatelja. Ja, zelo so ga hvalili, ker lanske tudi sodo tekmo v Salzburgu, je dobil priložnost, tako da mislim, da letos bo kar začel klele sodat, mi je pa tudi sam rekel, da zelo živa v temu, no, da mu je to res uredil, pa je zelo pošten človek. Tako da, če bo naredil kakšno kol napako, jo bo naredil res po nasreč, ne za nalašč. Mm. Tako da, mislim, da ima tudi res zelo lepo kariero pred sabo, kar se sodnika tiče. Ful dobro, res, mislim, ja, se to je nekak tak naraven prehod, ampak se mi zdi, da, ne vem, večinoma v športi hokej, v košarki, tisti, ki so premajhni za igrati, pa grejo sodati v fuzbolu, dela kar kariere, že od mladincev, ampak hokej pa pol na ta način. Ja, samo v bistvu še zmeri se v tem športu zdravo. Se to, ostaneš v športu, tudi sodniki ne, pa so nekak neka ekipa, oni se tudi družijo med sabo, pa kakšne piknike, pa to. Fizično pripravljen ostaneš tudi, ne? Tako. Mora biti tudi fizično pripravljen, spod za Ebel, imajo tudi teste, pa vse se dobijo, to so čist testirani, po moje še jih bolj testirajo, ker nas, ko pridemo na začetku sezone, čim nekaj odstopanja, da ne narediš
nisi zran, pa tudi je zelo tako, ta liga je zelo stroga, no, da narediš kakšno večjo napako, zelo težko, da še kdaj kakšno priložnost dobiš. Imajo enega Američana, ki je kontrolor, Lyle, to je zdaj že ene pet sezon tam nekje, ne? Od oka. Ja, siguran. Ne? In on je v bistvu zdaj to kontrolira skozi, tako da res probajo tudi ta del hokeja v Eblu, oziroma zdaj Ajsu, ne, dvigati še na višji nivo, ne, da ni nekih tle zdaj, a veš, sodniških napak prevelikih. To doskrat nič doživetje samega športa, same tekme, če vidiš, da sodnik neki res očitenega zajebe dober, itak z tribune pa izpred ekrana je najlažji sodat. Vse je proti naši ekipi itak narobe, tako da. No, ja, ampak vse je, če imaš neko preverjanje, če imaš nek standard. Da bi bili objektivni. Ja, takrat ne, ampak vse pač ti daje neko zaupanje, če vidiš, da se dela pravilno. Vse je že sama prezenca, pismo, je to en poklav, ki se boji vsazga, ki stop do njega, pa ga vpraša, kaj je bilo pa to, ne. Ali pač neka avtoriteta, kar groza. Se mi zdi, da že sama pojava, da ne bo dosti, upal sikat. No. Pa hokej, tudi se mi zdi, da je malo drugačen šport od recimo spet fuzbala. Ne? Se mi zdi, malo da hokejski sodnik je malo več avtoritete na ledu. Da si, tako kot konc koncov, ki vidiš one hruste pa grobjane v handegu, ne, ameriškem nogometu, tam noben ne bo ugovarjal, ne, okej. Okay, v ragbiju še manj, ne. V ragbiju tudi, ragbiju še boljši primer, ker tam se pa res no nonsense, tam ni sam zašel, ne. Čeprav tudi tukaj se je kar spremenil s tem jeblom, no, pač oni so res naredili vse skupaj malo drugačno, ni bilo tako kot včasih, imeli so zdaj pisali tudi isto včasih, kakšne tekmo zvočene, pa tudi podarjali so na teh sestankih, da pač oni so pač tista avtoriteta, kar piska, pač ni za nalaž, če kaj proti tep, ne se s tem obrnevati, sicer se ji lažje reči, tako kar pol v žaru borbe. Ampak mislim, sam se res ne obremenjujem s tem, no, pač vse oni so tudi ljudje, pač oni so zato tam, da povezujejo to igro, da ta igra teče, sigurno delajo napake, tako kaj tudi mi delamo, kaj gramo, ne. Ampak zdaj, če se s tem obremenjuješ, boš samo slabši igrov, ne. Če si tam živčen, pa se sam na njih pol tam deraš, malo pozabaš na to, kaj moraš ti dejansko delati, ne, in te hitro lahko od pol košta tekme. Se to se mi zdi... Spet se lahko na fuzbol spomenemo. Ne? Ja, to se mi zdi pač zelo lep primer, da se pač spoštuje in v bistvu avtoriteto, hkrati so oni poskrbeli, da imajo nek nadzor, da imajo izobraževanje, da imajo treninge, teste in to. In potem se mi zdi, da to vse skupaj sam še dvigne cel šov, ki ga na koncu vsi želimo. Mislim, lej, Avstrički pač delajo izlik produkt, ne. Vse to ni samo hokej, ne. Hvala. In zato pač je to na takem nivoju. Ni to džabe, ne vem, šesta liga v Evropi ali pa sedma, tle nekje, ne. A veš, ne. Pač no, naredili so dober produkt, ne. Zdaj, ok, mogoče malo finančno še pa zadnji let pa ta zdaj pač malo korona kriza je malo neke posledice pustila, ampak overall se ve, ne. Dodelali so jo do te mere, da so pravila igre jasna, vsem znana in tle ni trte mrte. Pač tako more biti in tako z tega se bojo vsi mogli držati. Ja, to se je v bistvu res zelo dobro povedal, ker tudi sam pač kot kapitan sem se mogel pač vedno vsak let udeležiti tega mitinga na začetku, se pravi predstavitev sezone, vedno je šel trener kapitan tja, potem si imel tam najprej sestank s temi sodniki, kako, kaj, nova pravila, potem še v bistvu novinarska konferenca, predstavitev ekip, tako res se je videl, da je bilo na nekem nivoju, ampak videl si do samega začetka naprej, kakor smo bili mi v tej ligi, skozi se je nekaj razvijali, skozi se je bilo nekaj novega, skozi se je bilo nekaj boljš. Skozi se ulagali, v zakulisne zadeve. Točno to, kaj zdaj, če pogledamo naš državno prvenstvo, je ne vsak let slabš, ne, mislim. Pa se bi lahko učili glede od naših sosedov, ne, praktično, ampak pač, na žalost, vseh športih. Vse mogoče, kakšne so pa primerjave med AHL-om pa Eblom. No. To sem hotel izpostaviti, ker lani smo se mi čudili, kakšen sistem v Alpski ligi bil. Ne. Pač, ok, sej korona, pa to, pa katastrofa. Pol... Eni so imeli ne, 20 tekem, drugi dve. Ja. Miga tukaj, ki mislim, da v eni epizodi je Klino to začel nekaj razlagati. Ja, smo se zgubili, ker na koncu je tudi finale se igra na to. Če sem malo zloben, tam se vidi, da smo mi organizirali. Slovenci. Pa tako povejte. Ne, mislim, dobro, da sem malo preveč dobro, ampak ja. Vse mogoče lahko pač razumemo to tako glede na to, da ne mu je bilo, to so profesionalne ekipe. Ne? Mm. Zdaj, v Alpski ligi niso, tam pač igralci delajo in
V Eblu se točno ve, ne? Dan za hokej je torek, pa petek nedela. Potem v mestem decembra se res igra praktično vsak drug dan, zato oni so imeli neko računico, da takrat se največ denarja zasluži. Ampak ja, celi december. Ampak ja, spet to so vse izračunali, ja, spet so to namensko naredili, spet so razmišljali. Strinjam, ne? Ja. Tukaj v Alpski ligi pa praktično spoh ni svedo, ne? Eni so igrali ponedeljek, drugi torek, eni takrat pač vse bilo zmešano. Se pravim, tukaj tudi v Eblu, zdaj, ker je bila liha število, pač ekipi bo malo drugače, niso imeli vsi isto tekom odigranih, drugače pa več ali manj pač vsi isto. Kle ne, tako kot sem prej omenil, eno so jih imeli 20, drugi 5, eni smo imeli tudi vmes kar mesec pauze, mislim, tako nelogično, totalno, ampak na konc koncev pač plačam si za to odigrati, moraš, pripravljen moraš biti skozi. In se bilo, v bistvu pač tist, kar ni v tvojih rokah za kapsu. Zadnjih par sezon je bilo tako, noben ne ve, kdo igra, kdaj igra, sam ve se, da je Olimpija prvak. Slišal se pa res, kot da bi Šport Ljubljana organiziral tekmovanje pismo. Ja, se so, v bistvu so, kaj, v bistvu vsake zveza, ne. Sprav, kaj, v AHL-u so igrali klubi Slovenija, Avstrije pa Italija, ne. Ja. Pa koliko res sem je potem, v bistvu vsake zveza, ne vem, dve leti. Ja, naša je bila zdaj nazadne, ne. Ja, yes. Spet sem malo zloben. Pa se je bilo, se je bilo isto, kot je prejno. Hecam se malo, ampak malo moram. Krdevan, malo moram dodati zato sklep, olja na ogen, veš. To so vse dobronamerne kritike, ki si želimo, ki vemo, da znajo boljše. Problem je, ki ne vemo, če bojo dosegla una v šesa, ki morajo doseči. Ja, sam se je veš na konce pa tako, da v bistvu igraš tist, kar si lahko prvošaš. Nažalost je tako, ja, ne, sej povezan s tebi. Ne, sej, Olimpija ni mogla kaj več igrati, glede na pač tega, ker ni toliko financ mogla zbrati. Pač nisi upala, po moje, ne vem. To, kar pač poznam situacijo pač odprej, a veš, da bi šli spet v neko, ker ti res ne moraš, ja, kaj bomo, kar vsak let bankrot delala, ne? A me razumeš, kaj ti hočem povedati? Če nimaš, se ne stegneš, ne, pač. Ne? Se je že to žalosten, ko pogledaš, ne vem, zadnjih, kar je ne par let, ne. Ali so bili jeseničani tisti, ki so imeli denar, pa Olimpijani imeli, ali pa obratno, ne. Že ne vem, spoh ne vem, daj na zadnje bo tist, da bi bili res oboje sredstva, pa oboje res tist top ekipe, pa da bi se tukaj res pol udarali. Sej vsak derbi je še zmer tist na knap, ne, pač hokej se je ogromno spremenil teh rezultatov, ne, 10-0, pa to praktično ni več, ne, se zgodi kakšna tekma, ampak drugač pa, da bi bilo res tist zelo zanimiv videti, da bi bili oboje v Eblu, pa oboje res top ekipe, mislim, to je bilo tist, to res kaj, užitak, no. Ko je Olimpija prišla v Ebel, takrat nekje pa so šli pa jeseničeni tudi zelo hitro nadal, ne, že. Ja, eno sezono, dve je bilo, pa so pa tudi oni imeli tam ne, neke probleme. Ja, oni so šli prej pred nami noter. Tako je. Ja, oni so šli prej, pa so pa je pol Olimpija prišla zraven. Takrat je bilo ene dve sezoni, ja, je bilo na visokem nivoju vse, ne, pol pa mislim, da so oni pol prvi šli dol, pa še Olimpija. Ja, mi smo pol, v bistvu, že takoj naslednjo sezono je bila finančno potonil, ne. Ja. Plačali ceno uspeha. Ne, tako da, poži. No ja, pa sej pa že. Jaz rečem temu, da je nekoga ponela atmosfera. Onamo zdaj umeni pa frinki. Ampak ja. Ampak, vse ti, mislim, da si vem, o komu govorimo. Ti si bil zraven, pač, se pravi že 21 let, v bistvu imaš verjetno dobro primerjavo, ker pač nam se vsem zdi od odzuni, da pač Olimpiji zdaj res ve se, kdo pije, kdo plača, da je postavljen, rekel si, Marko, da niso upali v Ebel, ker ni bilo dosti denarja. Zdaj očitno se je to zložili in očitno je Olimpija nek klub, ki se ve, kaj se dela. Ok, nisi v pisarni, ampak vse en verjetno tudi kot igralc to porajkaš. Najbolj občutaš je. Mislim, ja, odkar sem zdaj v bistvu pri temu, pri HK-ju, ki je bila tista HDD zaključena, praktično ne pogledaš več na računa, je prišla plača ali ni, no. Je to vedno na datum, uprema je, to, kar rabimo, je vse poskrblen. Tako da. Tudi rekel si, da se iz leta v leto vse uči, napreduje, izboljšuje stvari, ne? Ja, pač gre vedno. Celostna podoba kluba. Vedno je lahko boljše, ne? Da ne bo pomoto. Ampak predvsem bi mogel na mlajših selekcijah. To ja, se sem glih hotel dodati. Tam je še ogromno rezerve. Ogromno rezerve. Sej tukaj tudi pridemo še do enega problema, ki ga ima, mislim, da tudi košarkar je zelo isti problem. In to so trening pogoji oziroma dvorane. Bo rekel infrastruktura. S tem, da jaz bi vse enkle, košarkaško igrišče imaš za vsako šolo. V takem ali drugačnem stanju. Ne? Isto, ne. Ampak hokeju pa rabaš. Tudi dvorano ima vsaka osnovna šola, veš. Ja. Pa tudi fuzbaloh, ja, brce, moš, otroc, mogoče še vedno ja, za blokom. Športa res ne moš primerjati, no. Ker če ni ledu,
nimaš kaj, ali pa če nimaš staršev, ki ima tam kakšen hišo ali pa vrt ali pa karkoli, da imaš prostor, da lahko si nekaj gol postavil pa strelil, kaj praktično v hali Tivoli, spoh nimaš shooting range-a, nimaš itkem, da boš driblil pak ali pa spoh da psaj strelil. Sem igral tam v Albi, na Mađarskem, je odzad zahalo to vse, vse narejen. Pa je tam neka vas s to tavžem taldi, pa tako, ko malo vidiš to, pa malo pomisliš, je tako res žalosten. In tudi za led, vem, da so, mislim, da so preskušali neke alternative, ampak za naravni led ni alternative, ne. Pač mora biti led. Inline hockey tudi ni to, ne. Neke plošče so, ne. Ni. Sem tist ni verjeten, niti približen isto, ne. Pač nekateri strokovnjaki to pravijo, da, jaz ne vem, no, ampak da niti ne priporočajo, da bi se inline igral, ker tam ne bremzaš, ne, tam se pač odpelaš, čeprav te, ki res orang znajo, se praktično tudi zelo reže ostavljeno. Ampak ja, razlika je kolečka ali pa pač klina, no, tako da ne moreš to primerjati. Tudi pak je drug, ne, veliko lažje, kot je ta. No touch. Kaj, ja, pa no touch, to itak, ja. Oh, to je v bistvu še skoraj najbolj pomembno. Aha, ni. Ja, tam ni dovoljen. Telo, pa, ja. Ja. Okay. Sem neke plošče so obstajali, vem, da so po sejmih propagirali. Ja, nekaj ti daš. Nisem, kaj nisem drsel, v bistvu nikoli po tem, tako da to bi... Ampak to je tako, to je bolj za individualno vadbo, ne? Zdaj, ja, pač, ja ne. Pa da bi kaj nekaj odzad za golom postavil, pa bi me mogoče malo zadriblat, pa za kaj zastreljati, to bi bilo sigurno dobro, no. Pa da fotor v garaži, pa če sem na tla, da tam malo upajal. Ja, tiskam ali nazaj. Jaz upam, ne, pa tle malo apeliram, ne, če bojo to poslušali tudi kakšni vrli gospodje iz mestne občine Ljubljana, ne, ki so blizu župana, ne, da, ker on je dal obljubo, to je fiksno, ne, to je pač tle ni spoh debate, da bo zdaj od spodi dol, tam, ki je bil Lucky Luke, ne, pač, ker od spodi je že praktično narejena plata, ne, samo morajo prenoviti po moje tam, hladilni sistem. Ne. Tam se je nekoč že igral hokej. Tako, ne? Tam se je začel igrati, no, prednje je bila zgrajena. No. In tam ne bi naredil dodatno igrišče, ki bi seveda potem kot manjšo dvoranco za trening, bolj za mlajše selekcije, pa za tudi za tekme teh mlajše selekcije. Zdaj, kdaj se bo to dela, ne vem, ampak vem, da je v načrtu. To je tudi Zoran Janković povedal nekje. Mislim, da če gremo gledati tle malo po Googlu, bomo najdeli to izjavo nekje. Večkrat, ne? Ja. Na temo igrišu pa jaz nisem igral, čeprav sem že kar star. Je to, je, ja, seveda, ker hala je, čaki, hala je bila 50 let, 2015, ne? Je imela 50 let, ne? Ja, ali, mam, mislim, da res, ja, za 1965 je bilo. Je bila, ne? Za, ajš, na mizni tenis, ne? Tako, mislim, tako je. Ja. Tako da, ja. Pa se to se skrb sem preselil, ampak ja, je... Hajde, da gremo 7 na 8 pismo. Ne? Ja, je v planu, ne? Samo zdaj ta plan pa vemo, kako to gre. Ne? Ampak, kaj veš, mi drugač tudi v temu, ti volijo praktično tudi fitnessa nijemo, ne? Kaj šele, da pričakujem, da bo od spodi hala stala, ne? Mislim, vse bi bilo super, ne? Jaz res upam, da bo to čim prej zgradili, ker rabimo, ne? Je na vrh gor prostor, ampak ne moreš temu reči fitness, ko imaš gor, ne, 10 kvihtov pa 3 zvite štange. Za gospode, ki upravlja z ljubljanskim športom, je očitno to bilo to, ne? Mislim, jaz ne vem, kdo skrbi za to, pa kdo je za to zadolžen. Pač sicer v Tivoli je ogromno enih klubov zdaj, ki lahko nekako nekaj postavili, ampak verjetno je to težko zdaj, da eden tam nekaj financira, pa polo si drugi nekaj uporablja, pa se to polo nič, pa to je pač bolj za tiste, ki dela v pisarnah, ampak hočem sam reči, da Ni tega, ne, tudi mi, ne, kot hokejski klub, vse, kar imamo od rekvizitov, so, ne vem, 4 gume od Jugata, to je vse, kar lahko postavaš na led za mlado selekcijo, drugega ni. V bistvu tako zelo žalostno. Nad se ni spremenil, ko sem jaz drsel pa 4 letih, pa zdaj, ko sem star praktično že skoraj 40. Iste gume od Jugata. Res, čez ista. Žalostno, res. Vsi uspehi, vsi rezultati slovenskega hokeja, ne, še bolj priča o tem, kar je Klino prej rekel. Ne. Kako je to v bistvu vse, pač iz roda v rod se nekaj v bistvu znotraj družin se prenaša, da imamo v bistvu še vedno pač tako uspešne hokejiste. Ja, ampak veš, problem je, ker ta generacija zdaj, ki je ni ratal, ja, prije četretične, to je po moje zdaj labodi spev našega hokeja počas. Ne. Yes. To je problem, ne. Ker od zadi ni te kvalitete, saj jaz jo trenutno ne vidim, ne. Bo ena praznina, ne, in to je po moje malo tudi Aleš hotel tle poudariti, ne, da se ni nič naredil, da bi umestne generacije obstajale, ne, v Tivoliju. Ne. Ja, pa če včas je bilo tako, da sta prišla, ne vem, en igralec, mogoče dva ali pa čas tudi nobeden članom, ne, pa res za takrat je bilo 10 tujcev, ampak zelo težko je bilo zraven pridati.
Zdaj, ne, v teh časih, praktično, ko ima 5 minut časa, če se malo tako izrazim, lahko pride v člansko ekipo. Ampak zdaj se dobro vidi, da nimaš koga potegniti od svojih mladinske vrste, moraš druge igralce podpisovati, se pravi, jih iščeš z Jesenic, Krana, Slavije, kjerkoli, zato da spoh nekako zafilaš to sredino, da imaš 20 igralcev. Pa takrat so igrali praktično na 3 torke, zdaj se skos na 4. Ne? Aha, okay. In to se, hokej se je res tako spremenil. In zelo težko, no, včasih je bilo res zelo težko zraven prijeti proti za današnjim časom. Mislim, sistemskega dela definitivno še vedno ni v teh. In to jaz pogrešam blazno, tako kot Aleš. V mlajših selekcijah govorim. Ne? In tle se mi zdi, da bomo nekdo mogel narediti res. Ali bo to zdaj ta predsednik, ali bo nekdo drug, jaz ne vem, ampak To čakam. Ne? Zdaj, članska ekipa, recimo, da je ok v smislu, da ima vse tiska rab, kar mogoče pred parimi leti niso več imeli, ker so zamujale plače ali pa jih smoh ni bilo, pa tako naprej in te zadeve. Ne? Ja, to sigurno. Zdaj bo sigurno boljši ta magnet tudi za te mlajše. Ne? Pač imaš neko zgodbo. Tako, ampak če mlajši ne bojo imeli dobrih trenerjev, pa dobrih pogojev, pa sistem, ne? Tako svet ne bomo nič naredili, ker čez 10 let, ko bo te otrok zrastel, je to, kar je prej Aleš rekel. Jih ne moreš potegniti gor v smislu, da bi pač oni predstavljali okrepitev za ekipo. Ja, bojo pač igrali sem zato, ker bojo poceni, ja, drugih ne bo. Ne. Nimamo še kakšnega novega kopija pri 16-ih na Švedskem zdaj, ne, verjetno. No, potegnu novo generacijo. Tudi, če je, ne vem, če po moje ni pršel iz ljubljanskega bazena ali pa saj iz Tivolja, bom rekel. Se sem glih hotel vprašati, recimo v fuzbolu, recimo že v mlajših kategorijah, pol odhoda v te tvoje klube. Zdaj se že v košarki dogaja, da 14-15 letniki hodijo. Kako je pa s tem hokejo? No? Vem, da eni neki naši igralci so tu šli, no vem, pri 16-17 v Ameriko. 15-ih, no? Mogoče že pri 14-ih že kar odhajajo. Sicer zdaj se mi zdi, da Amerika ni več toliko aktualna, ampak zdaj se je bolj ta evropski trg tudi odprl. Hodijo klepo Češki, Švedska, Švica. Mislim, se je to drugače tako zelo pozitivno, tudi tako, da pač predstavljajo našo državo, pa v bistvu to, kar se kaj dela, pa odprejo vrata tudi kakšnemu drugmu, ne? Ampak po drug stran boš pa še težji zadržil pol v bistvu te mlade presep. Ne? Zato pa zdaj mislim, da ta, da Ebel je mogoče tisti korak naprej, ker pol vejo tudi mlajši, da mogoče bojo pa imeli šanso, da pridejo zraven, pa da bojo tako igrali neko kakovostno ligo, ki se bo lahko potem dokazali pa prodali nekam drugam, ne? Ker konc koncev to je tudi cilj, ne? Zdaj, ko je bila pa ta Alpska liga, ker bo se bolj amatersk, pa verjetno ni glih vsak kumičakov, da pa on tamle igral pač Alpsko ligo, ne, ker zelo težko se iz te lige kamorkoli prodati. Seveda, to hokeja ni to, da bi pol na mednarodnem prizorišču ti nekaj predstavljal. Ne? Je pa seveda se je tudi pogojen pač ta delo z mladimi, ne, kako se dela. Zdaj, nekdo hoče pač tukaj ustati, da ga bo kdo naučil ali bo pač iskal nekje drugje. Ne. Sem se pogovarjal recimo z Muršakom, ki mi povedal, kako je tam v Fralundi. Sej, ne, da se bi hotel se z njimi primerjati. Ampak to slišaš, kakšen center je tam, si reče sam wow. Ne. Sam sanjaš lahko, da bi bilo v Sloveniji kaj tazga postavljanga. Sej pa se mi zdi, da recimo Švica, no, se mi zdi, da je tudi naredila saj tako po v bistvu rezultatih na svetovnih prvenstvih, pa se mi zdi, da so res naredili en tak mega preskok. Absolutno, ampak ajde, tako jaz rekel, Švica se ne moramo primerjati, zakaj ne? Ker so oni gospodarsko bistveno pač močnejša država od nas, lahko več vlagajo. Dajmo drugače reči. Dajmo sam Norvežane, ki smo jih imeli zdaj na kvalifikacijah, ne? Ker so tudi nekje po prebivalstvu tle nekje, pa liga ni zdaj spet, da rečeš, da je ful boljša od Evlad. Ne vem, če je, sploh se to bo mogoče bila Lešeko. Ne? Ampak nek sistem so naredili. Oni ne izpadajo za grupe že ne vem koliko let, desetletja ali pa še več. Ne? Francozi podoben primer. Ne? In tako naprej. To se pravi, neke te države, ki so vsem, niso zdaj, bomo rekel, ali pa ne vlagajo toliko v hokej, ne, ko vemo, da v Franciji hokej ni šport številka ena, ne, ampak lahko so dokazali, da se z nekim sistematskim delom, načrtnim, pravilno postavitvijo piramid, ne, teh od spodi, ne, in ljudi, ki se vpetijo to, da narediti izboljšavo, seveda pa to traja, ne, ne moš ti to čez noč narediti. To je potem delo, več let, potem pa rezultat. Ampak enkrat je treba začeti. Ja. To je point. Ja, to si je rekel ta res. Ne?
Se pravim, zaenkrat ga tudi ta predsednik še ni naredil, ne? In ga čakam pač, ne? Jaz čisto odkrit povem. Ne? Ja, čas je pač tist, ne? Ali so finance, ne? Ali so rezultati. Ne? Zdaj pač mi smo rezultate imeli, pa se ni nič naredil. Ne? To se ni izkoristil, nažalost. Mm-hmm. Seveda pač Slovenija res majhna, pa v vseh športih smo noro dobri, tako da smo res pač ko nek fenomen. Je pa siguran to nekak, po moje, zelo težko vse skup narediti, ampak neka vizija mora biti pa počasiti, ne, iz leta v leto, sej to ni na kratek rok, se može graditi na dolgo. Tako da, recimo, ne, se tudi Avstrici, oni so tudi zelo padali, pa imamo pač klele, v bistvu zelo dobro ligo, ne. Pa tudi skozi, ko kar gledam, nekako se spogledujejo s tem, da bi omejili število tujih igralcev, gli zaradi tega, da bi pač imeli več teh Avstricev, pa da bi oni pa več napredvali, zato da bojo pač reprezentančno boljši, ne. Ampak ja, nekaj treba probati, nekaj treba nek cilj narediti oziroma ga začrtati in se tega držati in pač tako iti naprej. Pa mogoče še to, no, ker to sem že tudi omenil v enem svojemu podcastu takrat, pa, ja, ja. Pa v kolumnah. Uh-huh. Zakaj se mi branimo pomoči iz tujine? Kjer vejo, kako se tem stvarem dela. Jaz ne rečem, da vse prekopiramo od nekoga, ne? Bom zdaj spet Fince omenil, ker pač jih zelo ocenim, okay. Kar se hokejskega napredka tiče in kako oni vse te novitete upeljujejo in tako in gor dol. Zakaj ne pripela tega človeka sem, da nam pokaže know-how? Se, ne naši trenerji delajo. Jaz sem takoj za to, da se naši trenerji izobražujejo, pa so dobri, ratujejo. Ampak prav bi bilo, da jim nekdo pove iz neke države, no, vodi, nek, smeri, tako, ne? pa smernice pokaže, predvsem bo pa neobremenjen, ne? Pa še, ja, ja. A veš, pa še en vidik je, ne, kak jaz vedno poudarjam, ne, s tem tudi malo starše pomiriš, ne, ker si pripelil nekoga, ki ga ne morejo skurcati takoj, po domač pojem, ne, ker tle se pol vedno najdejo, se veš, ne, ja, ta pa neč, ni, ta pa neč ne zna gorda. Se poznam, unga čaki, pozna. Čaki, pizda, ma, CV, razumeš, je to pa to naredil, je na Finskem bil to pa to, ali pa ne vem, Švedskem zasen, zdaj so pač še Fince omenil, ja, ja. A veš, in to je sigurno ena taka, pa jaz ne verjam, da to zdaj toliko stane. Glede na to, kaj lahko ti narediš v nekem času, ki pol prihaja. Seveda, pa tako je Cank rekel, pač treba ustrajati, ne? Ni to instant, ne bo zdonos na jutro. Ne? Če se letos postavi, mislim letos, ja, se bo pač delal 10 let, 15 let, ne? Pa bom pol videl, ampak pol, ko bo pa enkrat postavljen, bo pa to iz leta v leto prinašal neke. Ja, seveda, se, če vidiš, dela, pač, da si zamudil pri teh 15-letnikih ali pa pri 10-letnikih, pol veš, da mora začeti pri 5-letnikih delati. Ne? Mm-hmm. Pač tukaj zdaj pač vlak je pač zamujen. Ne? Pač nimaš kaj, ja. Moraš graditi drge, ne. Zmeri vsako epizodo gremo malo dol. Pa bi jaz zdaj malo obrnil ta... Ajde, malo gor, ajmo ta, širimo pozitivo. Ta vlak, ne, zdaj se pravi, vračate se v Ebel, greste po tisto, kar vam more, ko v bistvu pripada. Kakšne so mogoče želje, pričakovanja, obeti, pa bom rekel recimo vizija, no? Zdaj v Eblu? Ja, želja siguran play-off, pač trenira se za to. Gradimo nek sistem, da bo točno vsak vedel v danem trenutku, kako odreagirati, kaj narediti, kako se postaviti. Hočemo biti agresivna ekipa. Bomo pa sigurno bolj igrali obramben hokej, podarek na temu in probali izkoristiti svoje priložnosti. Bo pa sigurno zelo težka sezona. Glavni so še zmeri isti, verjete, ne? Kac, Dunaj, ja, Salzburg. Pač teka, ja, ki tudi največ vlagajo. Ne? Logično, konc koncov da... tudi Bolcano se mi zdi še najbolj, ne? So oni zadnje leta dominirajo. Ja, ja. Dobro, tudi se tudi pripelajo. Vedno začnejo praktično ta zadnji. Kdo je zadnji prvak bil? Zadnji prvak je bil Celovc. Ja. Bil je pa že Bolcano dvakrat. To ima še zmer kot ne, Hajdi kot Celovc. Kot ne, plus mislim, a je še pa Ceja. Pa, ja. Ja. Pa Piše je bil takrat, ne? Ja, bil, še je znal skup stegala. Tako je zdaj tudi Bek pri nas. To malo Panče pa zdaj pri Senicah. Tako je, ja. Spet. Se vrnu nazaj. Sem ne vem za koga, mogoče bolj za našo pravo bu. Ne? Jaz bi ga tle rad videl. Ne? Ampak ok, lej. Čeprav se tam sta tudi zdaj koliko, na Jesenicah sta tudi zdaj dva kluba, ne? Ja, sam en se gre v bistvu samo vladi, člane, ne? To se pravi, ja. Te, ki so zdaj v AHL, oni imajo pa celo piramido, ne? Pač, okay. Tako, ki bo časih tudi pri nas, no? Tako je. Včasih smo mi tudi ločeni. Lej, pol. Najprej smo bili sisko, pa smo bili ločeni. Ja, mislim, mladinci so, mislim, troci bili že prej HK, ne?
Tako je. Najprej smo bili MHK, pač smo šli mi HDD, pa so zamudili za HK, pa potem so oni, pač te mlajše selekcije HK vzeli, zdaj smo pa pač mi nazaj, pa smo mi spet HK. Jaz mislim, da v Sloveniji je... Mislim, vse konc koncov so to samo neke črke. No. Ja, to je res. Ampak mislim, da lej, nimamo tok, tako kot smo rekli, 7 dvoranje. Je najbolj, da imamo pol krat dva kluba v vsaki dvorani. Ne. Mislim, če me razumeš, boljše, da je to vse v eno, tudi zaradi otrok v končni fazi, ker oni vedno lahko vejo, čakaj, jaz bom pa za člane igral. Ne. Se pravi, kaj igrajo. Da si nagajaš med sabo, res bedarija. Ne. Ja. Pač ti moraš v bistvu omogočati tismo, kar nekaj kaže, da bo dobil priložnost, pa da bo mogoče zaradi tega postal vrhunski hokejist. Ne, tako, ne pa tako. Da pol zaradi teh stvari pa še celo nagajaš. Ne. Ja. Not naming any name, sem pak bled. Ne. Ja, jaz bi tle, Aleša, malo vprašal, no, kaj si značil temo glede ekipe, kako pa coachnov, se pravi, vemo, lani ste pač imeli najprej Ivo, pa pol je bil Polonca, pa pol je na koncu ta Finc. Zdaj pa prišel spet nov trener, pa kako se je vklopil, sicer nikoli z Jesenice in ni igral, no, okay. Sam za Olimpijo, pač kar se tiče, govorim tle, pa bled, okay, tako je on izgleda. Sej tudi, sorry, ki te prekine, tudi Šivic bi lahko kakšen know-how iz Francije prenesel. Ja, sej ne vem, sej zato pa sprašujem mogoče, kako to zgleda zdaj, če bo Aleš lahko kaj več povedal pod njem, kakšen trener je, kaj zahteva. Kakšen ima pogled na... Mislim, je tako, zelo je profesionalen, veliko se trenira, zelo da te podarke na fizično pripravo, tako da mislim, da bomo praktično najbolj pripravljeni, pa ena ekipa izmed najbolj pripravljenih v ligi. Glede na to, da smo na papirju med slabšimi, mislim, da je to tudi tista prav način, ne, da imaš vsaj neko prednost, pa ti štart sezone se mi zdi vedno pomemben. Tako da tudi sistemsko se mu vidi, da ima pač te neke smernice v glavu, pa se jih drži in proba pač to pač predstaviti, se pravi, da ne vem, kako se odigra srednje bulje, kako se igra v brambi, to prej pač ni bilo tako podarka s prejšnjimi trenerji, on ima pa to vse v bistvu kar zelo pošlihtano. Tujci jih je 5 zdaj, ampak to, kakor sem uspel videti, pa spremljati, neki niso, bomo rekel, točkovno, ne izstopajo, a se mi sam zdi, ali... Mislim... Sej dobro, točkovno to več ali manj, se mi zdi, da bolj tako gledajo navijači, pa predvsem tako novinari, no. Sej, če igralec dobro igra, pa da ima tiste šanse, pa da daje šanse drugmu, da pač da kot petorka zelo dobro igrajo, je to najbolj pomembno, ne. Sej tiste pike pol že pridajo. Tako da je pa res, da se mi zdi, da imamo tako ekipo, da nobede ne izstopa, da imamo praktično zelo izenačene petorke. To zna biti zelo pozitivno za nas, ker v Eblu ponavad imajo prvo pa drugo zelo močno, tretja že malo slabša, četrta pa sam še bolj tisti ta mladi in mogoče, da bi lahko tukaj iskali to našo priložnost. Pa se od lanskih tujcev je ostal samo golman, ne? Če se ne motam. Ja, od lanskih je samo golman. Ja. Pa Us je prišel iz... Nazaj, se vrnil. Se je vrnil nazaj domov. Mislim, ni on, on je skranja drugače, ampak ja, je bil tle v Olimpiji prej. Čaki, to sem v bistvu še hotel reči, glede letošnje sezone. Zdaj v bistvu ta AIS bo za tebe, oziroma bivši Ebel, bo že kar ena, bomo rekli, ponavljajoča epizoda. Koliko si pa kaj spremljal zdaj, ko ste bili v AHL-u, pa se je kaj gor dogajalo, a je ta nivo... recimo naspram takrat, ko ste nazadnje igrali, ostal na tej ravni, to se pravi igre pa teha, se ti zdi, da je mogoče tudi, mislim, jaz sem dobil neke indice, da je tudi tle malo nivo padel, no, mogoče, zdaj jaz ne vem, nisem gledal nobene tekme, to priznam, ne, ampak s temi, kako govorim, sem imal recimo tako pač povejala. Mislim, ja, tudi jaz sem tako nekako slišal, ampak pol konc koncev, ko mali imena pogledaš, se mi ne zdi, da bi bilo kaj ekipe toliko bolj švoh. Jaz mislim, da bo ta tekmovanje še kar nekak na takmu nivoju, kot je bil, če ne, mogoče se celo kaj na višjem nivoju. Mislim pa, da tisti štart za nas zna biti kar težek, sicer imamo leto zelo dobre pripravljalne tekme, ker ponavad, če igraš proti sebi enakim ali pa malo slabšim, je težko potem pridati na te boljše ekipe, ki igrajo malo hitrejši hokej, pa rabaš par tekem, da se to prvadaš. No. Ampak se pravim,
Mislim, da dobro smo pripravljeni, dobro delamo in tudi na pripravljenih tekmah smo pokazali, da znamo igrati, pa da smo lahko konkurenčni in upam, da bo sezona dobro potekala. Malo je spremenjen sistem, tok mogoče za celo omizje, a ne? Ja. Prej je bilo tako, da v bistvu od mesta 10 do 16, zdaj je 16, takrat 14, si ti igral še vedno, oziroma 8 je bilo lani, ne, si igral dodatne te neke tekme za med 8. Ne. Zdaj pa tisti, ki so od 10 do, pardon, od 12 do 16, avtomatično že po prvem delu odpadejo, ne. Samo še oni igrajo, se pravi od 8 do 11, če se ne motim, ne, igrajo za tiste dve poziciji, ki se pač potem priključi tisti šesterici, ki ima pa že zagotovljen playoff v vsakem primeru. Ne. Tako da tle imajo spremembe, to se pravi, treba bo biti, kot je Aleš rekel, od začetka, ne, napolno. Pripravljen napolno gor dol, da slučajno ne zaostaneš preveč, ne. Ne, ker to te lahko na koncu stane. Ne, pač, ja, sigurno. Pač takoj spet loviš tiste pike. Ne. Ja, tako da to je recimo ja, taka sprememba. Pa par novih pravil, ne, sploh ta za golmana, se mi zdi najbolj pomemben. No, daj to ti malo povej, kaj si recimo, ja, da bojo mogoče malo navijači tudi vedeli. Ja, zdaj pač za golem imaš dve črte narisane in v bistvu golman ne sme ven iz tega. Spakom. Tako, ja. Spravo, govorimo za golem. NHL. Ja, v bistvu okay. Se so zdaj vzeli po NHL-u. A, tako, kaj ena raketa v košarki. V bistvu. Tako, recimo temu tako, ja. Tako zdaj, če se tam paka dotakne, takoj dve minute. Tako je že Petri Kroa pravilo, ali kako je že bilo. Da ne greš pol ven, ne. Un odlutov z unim pakom, kamer mu je pasel. Ja, mislim, to se mi zdi najbolj tak, se bo dal kaj to izkoriščati, treba opaziti, ne, pač kako boš dampu pak, boš probo stran od njega, ali pa mogoče probati nekaj tako, da bi ga lovil, da bo dve minute, ne, ampak se mi zdi, da je to kar za golmana kar tak pomemben ta faktor, da so kar spremenili. Ostalo pa se mi zdi, da ni nekih takih bistvenih razlik. No. Vse je to skozi neki, no, skozi vsak let. Ti so bulijo že nekaj časa. Ne, da... Ja, pa to je zdaj eno novo, ja, da v bistvu si kar zbiraš, kje boš bulij igral, če je icing. Aha. Pač sam določaš kot center, se odločaš, šel na levo stran, bo šel na desno. Aha, to levo, desno. Ja, to pač tega da zdaj ni bilo, tudi zanimiv. Pa to pri bulijo je pa zdaj že tudi ene dve sezoni, da lahko dobiš dve minuti, če greš dvakrat. Ta pravil se mi zdi res butast. Kaj če greš? Nisem če greš videl... ti dvakrat, pač, prehiter. Pač. Prehiter, aha. Da drugič te sankcionira za dve minuti. Ne? Zdaj, aj, ker zdaj sam zamenil igralca. Ne? Tako je. Zdaj za Aleša, zakaj sem to rekel, ker on je v bulijo velikrat. Ne? In zdaj ga, zato je tudi zdaj skurce to. Ne, ne mislim, meni se zdi, da veliko boljš bilo takrat, ko sem mogel zamenjati igralca, ne? Ker če si center, praktično si ti za bulje, ne, kao krilo naj ne bi znal bulje imati, čeprav ni čist tako, ampak se pravi, ima pač nasprotnik, nasprotni center večjo pač šanso oziroma prednost, če pač ti igralca zamenaš, kakor pač daš ti upozoril, pa se ne počakaš sekundo dle, pa pol odreagiraš, ne, se odreagiraš praktično isto. Ne. Tako da, ampak pač tako so pravila. Jaz se moram sam popraviti. Ni pravilo poimenovano bilo po Roaju, ampak je po Broderju. Brain fart. No, se jaz imam pa vprašanje, kjero pravilo bi pa le spremenil. Tega. Pač ja, poleg tega, no. Kva povem, spoh nisem nikoli nekaj tako prosto delal temu. Ali pa gusar, no, recimo, kjero pravilo bi gusar spremenil. Čak, moram prav pomisliti. Dobar, sej... Moram priznati, da v hokeju se od karga jaz malo bolj podrobno spremljam se kar dost teh nekih pravil. Od plave črte, ne. Ja, pa hibrid zdaj, ne, na koncu. Kako? Icing. Hibrid icing, ja, ne. Ja, pa hibrid icing, pa pol teli, ki si jih, če si bil, če, da nasmeš dati ven, se pravi, iz obrambne, ker je dve minuti, tega tudi čas ni bilo, ne. Ja. Tako, dost se je spreminjal, se večinoma bom rekel, da kar na boljš, no, tako, mislim, se mi zdi, da so sprejeli tudi, no, igravci pa navijači. Pa zdi, da, v bistvu sam to dela, da bi bila igra res čim hitrejša, pa da, se, da ne bilo, pač koliko smo se takrat pogovarjali na teh sestankih v Jeblu, no, oni so hoteli, da ne bo tekma se razvlekla v dve ure pa pol ali pa še kaj več, ne, oni so hoteli približati čim bolj dvem uram, zato da pač to tisti, ki so čim na tribuni, točno, da jim pol narata dolgčas. Ne. In takrat vedno, ko so bili te icingi, pa to se je čakal, ne, zdaj tam preden se je bulji vrgu, pa to, pa da so se v njih štimali, pa mogoče še zamenjali, pa je šlo to takoj nekaj časa. Zdaj, tako, ko pač pogledaš, tako, da so nek takoj zapiska, može biti pripravljen, takoj drugače upozoril, če nisi tam na bulju, in naslednjo vrže. In
tukaj so malo pridobili na tem času. No. Ma tega bi mogoče spremenil. A veš, da ko se ekipe menjajo, ima domača pač ima prednost. Ne? Pač in da recimo gostje ne morejo zamenjati. Ne? Pač, ne, mislim, da je tako nekako. Ne? Ja, ja. Pač, ko se od njih dvigne roko, tako, pač, to je, to, gostujoča ekipa ne sme več ja. Poslati. To se mi zdi, pa to ne bo za oboje. Zanimivo, ja, to je res. Ja. Ampak ni zdaj so spet ful tok. Čeprav to je tudi čisto odvisno od trenerjev, kakšni res ne dajo nič podarka na to, eni pa gledajo eni samo eni pa samo to, da gledajo linija na linijo in ja, to skozi lovijo, samo to. Aha, da igra prva proti prvi. Ja, ali pa zajebejo. Ta proti prvi pa naredi tako, da je v bistvu proba pač ne uničati, ne ostali pa igrajo recimo proti slabšim, kao, ja, ne, pač ja, prvo ja. Na drugo, ampak... Proti Olimpijim to ne bo pač šlo. Ne. Ne bo, ne bo. Čak sem v bistvu ta prvo tako veliko pravilo bilo pa ko... Gusko, ti se ja, spomniš. Ta sredinska črta. Tako, ja, dve linije. Ja. Ja, to je za hitrosti. Ja, to je ful spremenil potek. Ja, to je ful potek. Sedaj bilo to že konc 90-ih, za četek 2000. Ja, lej, v jugi je sigurno še bilo, ker sem jaz hodil kot mulc. Zdaj pol... V 90-ih enkrat sam zdaj... Ne, boje še, ker jaz sem še pri mladincih se prav spomnil na bledu tekme, ko smo še to igrali, sem mogel nazaj stopiti čez rdečo, da sem pak sprejel pa šel naprej, kot da bo včeri. No, to se pravi, ti zbi pa pri mladincih. To se bo kaj ene 16-17, se pravi, to je kaj ene 22 let nazaj, mi smo že veliko. Ja. ja, tam nekje konc recimo 90-ih. Ja, tam nek 2 julja rečemo. Ja. Pa, ne vem, ali veš mogoče... Včasih vem, da sem bil še v osnovni šoli, hodil sem v center, pa smo pretelovali, bi smo zmer dobivali karte, ne, za hokejske tekme. Vem, da je pri Fox distalo, ne, a bil direktno kaj zmenen ali klub pač hodil naokol po šolah. To se mi tudi zdi z tega vidika, da se mlade navleče zraven, da... Je, takrat smo imeli dosti promocije, da smo pač malo po šolah, predvsem po vrtcih, smo hodili predstavljati šport, si vzel sabo opremo, si tam povedal... kako, kaj, zakaj, otroci so bili res tako navdušeni, zraven si pustil karte, so potem starši prišli pogledati, pa se je Marsdo pa visel šport. Ne. Takrat, ko so otroci prišli groznih, malo bolj sedel. Ne danes, dej hočemo dobiti nove. Čeprav se na koncu te vpisi pa to so itak pogojeni s temi rezultati. Ja, tako, točno. Čim so neki hudi rezultati, takoj se pozna drug letopis, potem čim rezultata ni, takoj malo zatona. Če da je zdaj le Donketu eno hokejsko palico v roke, ja, je tudi že nekaj. Sem prepričan, da bo da tudi nova hala zgrajena. Sem, ki bo mogel sam, ne. Pa se glih, ker smo v Dončiču, pa mogoče lahko končamo z največjim med pač kokejisti, vsaj pri nas. A kako je bilo pa s Skopjem? No? Recimo, ne vem. Se to pa največje tekme in tudi, take zadeje moramo še ja, ja, tudi, tudi bom rekel, glede na to, da je pač NHL prvak in vse. Pač kako je bilo z njim recimo igrati v bom rekel, reprezentanciji? No? Ja, v bistvu z kakšnih drugih selekcij pa toga niti ne poznam. Sem starejši, pa on je pač igral po tujini, pa seveda pol NHL. Ga je pa vedno bilo zelo dobro pozvati, pač kako je delal te poteze, kaj je delal, kako je razmišljal, tudi kakšen na svet vprašati. Je res zelo, zelo dober igralec, ga zelo cenim. To vse, kar je uspel, vsakamu čast, tako da vice, no, vice, da je nivo višji, no, da tudi vidiš, kako igrajo vse te njegove reakcije. Pa Muršak, no, meni je bilo takrat všeč, ker se je Muršak vrnil, mislim, da je bil lockout. Ja, ker je šel v Ljubljano. Ja. Takrat smo še Ice Fest imeli pismo. Tako. Res je, ja. Takrat je bil sigurno najboljši igralec lige z naskokom. Tudi nos je dvignil. Je pa res, Muršak je tako res profi, no. Pač pršel vedno prvo garderobo, uro predvsem na kolesu, bil je res tist trener v noro skos. Zase zaradi tega na konc konca je tudi tako dober. Res škoda, da je takrat prišel v Detroit v tistih časih, ker če bi mogoče tako kako Peter prišel v kakšno tako malo slabšo ekipo, bi tudi on še zmer mogoče tam zdaj igral. Ne? Ampak na žalost je bilo tako, čeprav se konc koncev je zelo lepo zgradil svojo kariero. Veliko je dal tudi reprezentanci. V KHL-u tudi. Pa se je tudi v končni fazi v Evropi igral v najboljših klubih.
Ampak se, Gusar, prej si rekel, nisi trozo zatisnil v šesa, ko smo govorili o, o raznih žurkah. Zdaj, zdaj smo bo povedali to, da se, pravo plan. Se to, ne, tudi, pa tudi prej pri Eliku, ne, si rekel, Lež, da, da pač je bil profesionalc, 100% in vrhunski igralci so vedno znova se pokaže, da moraš biti pač profesionalc, tako kot pač moraš vedeti, zakaj si tam, pa dati vse od sebe 100% in to je nekaj, kar pač lahko, če kdo od meni, mlajših posluša vzame od tega. Jaz veliko so recimo enkrat drsala, so se nekaj pripravljala, ne vem kako čistočno bilo, so bilo poškodvana ali kaj, in so šla pač drsati banda, banda, počes sedemkrat, ne, in valjda, ne, on je bil takrat 40, se bo, ne, se pravi, 12 let nazaj, nekih tam 28, si pač imaš v glavo, valjda nam zgubo, ne, ali pa ne, tam umrl. Pa na začetku malo bolj gonoš, ampak na koncu ta sedmo so prišla istočasno. Ja, ja. Tako da nisem tist štart, ne, pač moraš tudi vedeti, kim uči razporediti, sej, ker si mlajši, sigurno pač več bolj gledaš samo to, da na neki na hitrost, pa da daš skozi vse od sebe 100%, ampak ni glih čist skozi tako, no, pač moraš veliko z glavo delati, vedeti, kdaj jad, pa kdaj ne, pa kdaj mogoče raj malo zabremzati. Ampak to pač pridejo z leti, pač te izkušnje. Ja, po pameti. Ja, meni je bil Benham najbolj všeč. No. Benham ja, se pa pol drugo sezono pridružil. Ja, druga sezona, ja. Od teh tujcev, ne. To bi te še vprašal, no, ker smo gli, zdaj imamo mogoče te stvari, zdaj spet gremo nazaj na Aleša. Malo se te prijel tak, v bistvu, naj nam rekel vzdevk, ampak da si igralec v bistvu za te neke special things, ne? Sploh za, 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 za penalty killing, pa, pa za obramne naloge, da si tam fantastičen. A te je to kdaj tako motal, ker tudi v repki si več ali manj to igral, ne? Mogoče pri Olimpiji ne tok, pa tudi mogoče na začetku, dokor so še te drugi bili, ampak pol, zdaj zadnja leta si pač tudi, tudi vse igraš, ne? Tudi powerplay in to naprej. A te je to mogoče tako motal, ali, ali ti, ti je to sedel? Da si, da, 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 da si se tudi tam najdel v tem, da si videl, da je to neka tvoja prednost pred kakšnimi drugimi. V bistvu mi je bilo to vedno top. Tako sploh predvsem, če imaš dva igralca manj, mi je bilo vedno tisto užitek iti na let pa probati isto brand, isto štirimi. Ne vem, nekako mi to tako zelo bliz, da pač probaš za ekipo narediti takrat ist, da daš tist svoj maksimum, pa da probaš to obrant, da momentum dobi spet na svojo stran. Tako da ne, nikoli se v bistvu nisem pritožal noč na to, mi bo vedno užitek to igrati. Se, a je v hokeju, ki je lepže, kada daš gol z v bistvu igravcem manj? Ja, je, ne, da ga daš, to, to kar pos, ja. To kar daš na, sed, na sedmi tek, ja. Nekako daš. Ja, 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 ja. To je res, ja. Lepa si, ki gol od 90, ja, ne. Pa, pa. Ja. Tako je par fuzbolu. Ja. Ja, ja. No, pa se v tistih letih v Evlu ste imeli tudi v bistvu možnost, ali pa ste igrali, no, te, bom rekel, neke klasike zimske, ne. Zdaj igraste za, za, za Bežigradom, igraste na Trgu Republike, pa v Puli tudi. Ne? Puli, ja. Z, pa, pa v Zagrebu. Ne, med Deščakom. Ne. Je bilo, ste tudi igrali. Na Šalati? Ja, sam Šalatis ni bilo v bistvu v takom smislu. Ja, ja, ja. Aha, okay. Mislim, ne, to so bili res nori eventi, spoh tam, ajde se na Hrvaškem, pa ko se je tista Pula arena, ti se je bilo noro. No. Fenomenalno. Drugač tudi v Ljubljani, v Bakrat, tako zelo dobro zorganiziran, res noro igrat, publika, vse, pač nekaj, nekaj drgačno, nekaj novega. Si sploh nisem nikoli tamle predstavljal, da bom tamle pred parlamentom drsel, ne, kaj šele tekme igral. Sicer takrat je bil res malo slabši obisk, no, nažalost, ampak ele, za, za Bežigradom je bilo pa res vrhunsko. Ker so pogruntali, kako zrihtati, da se šipe niso rosile, je bilo perfektno. Kup temu je, da je bilo mrzlo za znort. Sej tudi takrat v areni, ko smo igrali, jaz mislim, da če bilo to kjerkoli drugje, se tista tekma sigurno ne bi igrala, kaj bo let tako katastrofalen, da čudno, da sem bi gliž na zlomu. Ampak tako tekmo v takmu ambijentu bi igral pa če po asfaltu drsel. Vse, kjer so pa mogoče tiste tekme, ok, se pravi, ta, ta, ta tekma v Puli, ki tako, ki bi zdala zaprl oči, pa bi si jih tako najljubše, ali pa recimo najljubši goli, tako, ja, kakšni tak so momenti. Te, vedno so te končnice tiska, si najbolj zapomniš, ne, se pravi takrat, ko smo bili v Eblu v končnici, pa tudi 2012 je bila res taka zelo lepa sezona, praktično od samega začetka do konca smo nekako držali tist nivo med prvih šest, večinoma tudi med prvimi štirimi, tudi ekipa je bila takrat tako noro homogena, ful smo se dobro ujeli, nažalost smo pol tam v polfinalu glih proti Lincu zgubili, se mi zdi, smo bili že malo prekurjeni,
pa tudi tiste poškodbe, pa vse to je prišlo. Drugače pa z reprezentancem smo tudi na nizali NKP-nih uspehov, sploh te olimpijske igre, ti vedno stane v spominu, se zelo lepo spominjati. No. Drugače pa, kar se tiče tega, lepo je doma igrati, ne se pravi, ko imaš polne tribune, ko navijači tam znorijo, ko vodaš, ne vem, doma proti Albi, ko smo šli naprej, potem v četrt finale, 4-2 smo premagali v zmagah. Z Bohom v golu, ne? Se mi zdi, z Bohom, je tako, ne? Točno to. Da je še naslov, Boh pomagaj. Ja, vse tiste mi pa, če se prav spomnilo, pa zadnja tekma, ki je bilo res nabito, nabito Hala Tivoli. No. Tako da, nor feeling. Res pa pač to, če ne doživiš, je težko spoh upisati. Ja, jaz se še spomnim iz v bistvu 90, ki imaš še doma hokejski dres od Dragonsov. Tisti so bili drugi časi, ja, nam ne moreš primerjati, ker tam so bili Dragonsi na en stran, pa so imeli te svoje pesence nevjaške, pa tam oni gorenci, ki so se en drugega zaskos. Pa ki so še klopi na tribuni, ki so jajca leteli. Ne, pa ne, sam to ne, v bistvu, kaj si prišel praktično v dvorano, je, bo tam je bilo že polno. Ja. Če je bila tekma ob 8. večer, si pred Halo mogel biti tam dveh najkasneje. Tam sam bolj na WC nis nazaj prišel. Ja, ja, ja. Tam je bilo, notri je bilo 7,000 ljudi, se tam ni bilo nič, bene štenge, nič se ni videli, stali so, imamo kaj semaforja dol visel, da so tekmo gledali, ti se je bilo noro. Ti se takrat tisti cajti so bili čist nekaj drugega, kakor je zdaj. No. Še ene 500 zuni iz parkinga, če zuno ni šel. Da bi še enkrat to doživel v karjeri, bilo sam ti stres, ona češanca. Kdo ti, no, ko si glede to omenil te cajte, takrat si ti v bistvu šele začenil dober hokej, ali pa si počas, bomo rekel, šel proti teh nekih mladinskega staža. Kdo, a si imel kakšne ozornike, recimo na ledu, pri nas tle Olimpije? Meni bo vedno Igor Beribak. Aha. On mi bo res tist. The captain. Pa, ja, pa res prav gospod. Če bilo po moje, bi bo njegov dres sigurno pod stropom. Tako da mislim, da bi si ga res zaslužil. Bil je tudi zelo dober kapetan. Še zmer v Hali se srečava, se pogovarjava, vse kaj tako malo hecava, tako da super človek. Kaj pa izven, recimo, meja, si kaj spremljal NHL pa to, ker večer manj ljudje kar imajo, pa hokejisti neke te svoje ekipce. Jaz niti nisem toliko zelo tega spremljal. No. Sej pogledaš, kakšno tekmo pa to, ampak nisem bil pa res tist nor na to, da bi skozi tam lovil tiste razne, takrat so bili neki tisti 30-minutne oddaje, v NHL-u, vse kakšno sem pogledal, nisem bil pa res tist nor na to, da bi skozi visel tam pred tem pa vedel za vse te igravce. Še zdaj tudi bolj slabo spremljam, tako da ni mi bilo to nekako vedno. No, to bi mogoče mogel našim, bom rekel, našim milenicam malo poveja, da takrat glih nisi mogel, ne. Gledati čez te kameni noče. To je pač po televiziji na kanalu čez gamel, ne. Ni bilo tako, kot zdaj, ko pržgeš YouTube, pa ste sam ponutne, ne vem, 100 različnih tekem pa momentov, pa vse, ne. Sem bil pa na vsaki tekmi Olimpije, ne. To so bila pa takoj v štartu, še preden se pravim, 2 ure pred tekmo, sedeli, čakali, da se bo začeli in navijali. No. Eni drugi časi, ne. Ja, pa tudi tako se spomnaš kot mulc, ne, po vsaki tekmi si šel dol pred garderobo, pa tam žico, da zdubo kakšno palco, pa to, ne. Zdaj tega ni več, zdaj tam nobenega ni, tudi praktično mu težko spoh kaj daš, ker ni glih tega v izobilju, da v škrtalu, ne, ampak kot da zdaj, veliko se je spremenilno. Se mogoče pa oprema, ne, spomna se so one palce, ne, ki sem bil jaz škorc, to je zgledal kaj na Ivrka, ne. So bile lesene še, no en dobdaj, ne. Pač, koliko je pa recimo, spoh, kar se pa tiče šel ta... Malo to grom. Se gledi, zanj smo se malo doma pogovarjali, kaj mi ja ti rekel nekako, je bilo to včasih. Oni so vzeli na tam kos pene, pa ti, ne vem, doma zrezu in smo v ščitnik, ne. To ni zdaj tako, ker, ne vem, tamle mulc pride, pa sam, da je, ne vem, čim dražji, pa čim boljš, ne. To je čas sam to, kdaj je bilo, pa šel, ne. Palce itak, ne. Takrat je bil moment, da niso tam eno vejo zdravesa odrezal, pa s tistem igral, ne. Zdaj pa vsak gleda, jo, le, taj pa en gram lažje, pa s to igral, ne. Tako da... Pa kako, koliko je zakrivljena, pa kako, ko se... Ja, vse, ja, to je. Sploh pri mulcih se to zelo pozna razlika, ne. Ampak, če ima kupi, če ima kdo, ne vem,
Ja, tako je, ne, pač v teh cajtih živimo, vse moraš sprejeti, vse tako pač je. Zdaj nismo več v tistih časih, zdaj je šlo svet naprej. Sem pod stropom dvorane imamo mi kaj, samo odrajca, da ja, še vedno sem, ja. In to je to. Tako je. Pismo. Pri taki dolgoletni tradiciji kluba je bela cesta. Ja, in predvsem tudi pri tok igravcih se je recimo le še enega omenil, pa potem so tle še Marjan Gorenc, pa ne vem, pa Nik Zupančič, pa to Kontrec, pa se jih je en kupnet. Mislim, ja, to bi mogel se tudi malo s tem pozabavati, sam se mi zdi, da se kar malo utepajo te zgodovine v tem zdajšnjem vodstvu. Sam je pa res ne, da... Pa se to že prej ni bilo, se je bilo. No, seveda, ja. Prej ni bilo odnosno. To pogledi takoj gor, ne, sem začela lahko še zmer. Absolutno. Ja. Nikoli ni prepozen tako. To je senice malo drugače sem delajo, kakorkoli jih lahko ne imamo za, ne vem, neki mn ali pa karkoli ne, ali pa, ampak to oni recimo, veš, pri njih tam se točno ve, imajo une zastave s prvaki. To imajo, ne, Andresa pa tudi nimajo nobenga, ne. Sam, a veš, pa se... tudi, ne vem, kada bi, ne vem, mislili si, ne vem, jaz imam tak feeling, kada ja, kamo pa zdaj gorda, kada neki, ne vem, ali bili skregani, pa ali za kamo zdaj temu to, ali ne vem, tak... Ja, tudi na senicah imaš tudi NKP enih igralcev. V res, ja, tudi jasno. Tudi se ne znajo zmeniti pismo, pa da nov kdo, ki je foš, ki ne bo gor zraven. Veš, kaj je fora? Mene sam skrbi, da če bi zdaj še, ne vem, 3-4 drese gor v besel, bila to sam cunja, ki bi tam visela. Ti moraš vse ostalo tudi nares. Pa nosilna stropa v hali. Ti moraš vse ostalo tudi nares. Pol se greš lahko to. To je zadnji korak, ki ga narediš, da pokažeš nekomu spoštovanje. Sej ne vem, ok, res ne poznam, kako je to drge, pa vse to, ampak če bi bil v bistvu klub lastnik te hale, ne, okay. Je to takoj drugačne. Ja. Zdaj, recimo, ne vem, imaš tukaj v Olimpiji, imaš tok pa tok prvakov, zdaj zadnja leta, ne vem, alpski prvak, pa vse pa to. Dubu si NKP enih teh benerjev, teh ta velikih, pa te razno razne slike, to bi lahko tam nekam nek, ko ti prideš v dvorano, ne, se pravi po tem hodniku do svoje garderobe, da bi bilo to tam ali, ne vem, ali polepljen, ali ne vem, nekaj izolation. Da se ponašaš s tem, da s tem kaže svojo... Prideš, pa nek tujc, ko pride, ne, da se tam vstopo, da pogleda, pa da vidi, da to ima neko tradicijo ta klub. Ne. Se reče, wow, ne, pa tudi te mladi, ko hodijo men te garderobe, vidijo, ne, tam pokale, pa te slike, pa to. Kle ni nič, ne, se kle, če ne veš, da tam noter pač so hokejisti... Pojma nimaš, da tam pač garderoba, ne? To je pa z vsemi temi objekti, od vseh treh ta glavnih Olimpij problem. Ker tisti vse pač nek gov beton, ki ga imaš pač na uporabi za tekmo, boh ne deče, kaj kam nalimaš, ja, če ne vem, če 7 mesto igra reprezentanca, ne vem, kjera. Tako je dol, ne? Tako je dol, ne? Točno, ne, se najbolj smešanje na v bistvu recepciji v Stožicah, so sicer slike, ampak skoraj nobene iz Stožic. Pa pokalov in kup, ki so tam v vitrini, za koga? Sami sep na meni. Namesto, da bi imeli to res... Ok, zdaj gremo. Se je tudi pri nas, no, kar se je glih pokalo menil, ne, pač le se je že od nekda Olimpije senice finale, ne. Ja. To se ti res nabere NKP enih teh lovorik pa to, ne. Mogoče gledali bolj tako, da bi naredili en pokal, pa da bi se ga gradili, pa da bi bil ta pokal res pokal, ne. Ne, da pol na konc dobiš tamle nekaj za... Da si samo ugravirano, tako na tak način. Ja, da nekaj dobiš za 15 evrov, pa je to, ne. Ja, generičen, ne. Če že pač delaš nekaj to, je to neka zgodba, ne. Se tudi tukaj, ne vem, posod, ko pogledaš razno te hude lige, ne, posod je tista trofeja, tisne, zato se igra, ne. Vsak, ko mi čaka, da ti sparil, pa da odvigno, ne. Jaz se spomnim, pred leti smo dobili pokal, ki je to, ki je leka tale kozarc, ki je le na mizi, ki niti nisem vedel, kako ne to sploh dvignem, a sploh ne dvignem, ki mi bo kar sram, res presežem. Katastrofa, akciji, pa še cena je bila gor na pokalano. To dobi tekmovanje neko težo, če je to nekaj posebnega. Pa če zbrska, ne vem, kdo je bil med začetniki, zaradi mene, če je to spet Stanko Blodek ali kdorkoli, kdo je ta prvi drsel. Ne, pa tisto, ješ, na konske graš, pa kaj oni prinesel tiste medalje pa pokal od zadi za pleksi, za bando, ne. Ja. Ti tist vidiš, ne, pa veš, ne, pismo, to je to, ne. Tole hočem, ne, tole hočem dvigen, tole hočem imeti, tako. Pa se ne to pol prenaša, ne, pa naj bo en let klej, pa drug let tam, pa ne vem, vse nima veze, ne, ampak nekako na ta način se mi zdi, da tudi daš večjo težo po tem temu, no. Mislim, ne, v NHL-u, kar se tiče Stanleyja, ga pokala itak, štore, ne, Ovečkin, ki je šel žurat v bistvu in bohet, ki vse se je valal, kopi, ki je čokolešnik v njedu, to je dobro, se je tudi v fuzbolu so razbili za pokalni naslov, ne. Ampak je tudi je v bistvu gravira noter, ne, a veš. Plus, a veš, ne, vse te pokale, ki so pa do zdaj, da je bila vsaj ena spominska soba, če že muzej ne more biti, ne. Ja. To spet smo pri tem
problemu, ki ga imajo vse te olimpije. Da bi lahko nekje skupno imel magar prostor, ki bi rekel, upizdane, ki se ozreš posem pa rečeš, je benti, to pa ni hecne. Ja, se mogoče tudi zaradi tega ni toliko več dvoran, ne? Ker pač ni lastniško. Ne? Mogoče, če je bilo to na ta način, bi se kdo kaj odločil, pa bi naredil po svoje. Ne? Zdaj vse je kle nekako tako, da imaš neko pravo za sabo, pač nekaj lahko ti dobro delaš, pa ti lahko čez noč to spelajo, kar pač ti gradiš. Ne? Ampak pač za enkrat je še tako. Ne? Mogoče pa je, mogoče bi imel pa 10 ali pa 15, ne? Se ne moramo vedeti. Se, koliko je klubov zdaj v ligi naši državni? Čak. Zdaj brez mladih. Ja, se, to je bilo zdaj 8 ekip. 8, ja. 8, to, kar te, kar so pokali. To, kar smo zdaj, ja. Pa, čak, sem kle, so bile tudi Jesenice mladi. Pa, tako, ja. Vsi, vsi. Tako, vsi, tako, ja. V bistvu na Jesenicah imaš 2, ostalo pa 6 teh dvorana ledenih plosko pa po eno. Pa se je v bistvu skozi isto, no, se ja, to se ja, že leta. Ja. Jedino, ok, zdaj pač, tako, kaj Jesenice, kaj ima Jesenice mladi, ne, to je pač malo drugač. Tako, ja. Drugač pa, kar se teh dvoran tiče, ima pa skozi eno in isto. Na ceni spremenil. Mm-hmm. Torej, problemi v glavnem več plasten, ampak lej, kukor se je do zdaj zajebal, tako kot v Zagrebu se ne more. No. Kukor kolobarš. Oni so šli pa iz enega ekstrema do KHL-a in pol. Samo oni tudi v bistvu niso neki hokejski narod. Ne. To je res. Ja. Oni so probali bolj naredili vse, kar so lahko prpalali, v bistvu na najvišji možen nivo, kar se je vrstavljalo. Bolj so hotel šel narediti iz tega. Ne? Ja, pa nek družinsko, pa vse tudi, ne vem, če ste gledali kakšne tekme vmes, vse tam spoh praktično niso jaz za kvase grene. Pač vedel so, da tam nekaj enih 10 drsa gor pa dol, pa da se za nekem pakom borijo, pa so pa komentatorji praktično vmes med tekmo razlagali pravila, pa pač volke lahko vprašal in na ta način se je to gradili. Pa pač zabavano, se je šel, no, tako, kot si imel. Sem računica se ni išla na konc. So postrajali nekoliko 3 leta. Na pač dolgi rok so bili, ne, to ne pije vare. Medvešak je imel v jugi neko tradicijo. Mislim, imel je, ampak on, pa, Aleš bolj hoče povedati, da vendar je Slovenije je bil v jugi hokej doma. Ne? Je, če smo po čem Sloveni, smo po skakavcih, smučarjih, govorim še o jugi, pa po hokejistih, ne? Da so res bili top of the top. Posmel pa še kakšnega dobrega košarkarja, kakšnega dobrega fuzbolerja in pa je bilo pa to, ne, recimo. Ne? Ja, ne, se to je jasno. To se hotel reči, oziroma verjetno tudi on to hotel reči. Drugač jaz, zvedamo, oni tudi igrajo hokej, logičen, pa so takrat konc... Neče Avstralci košarko, ne? Ja, ja. Konc 80-ih so imeli strašno ekipo z unimi Rusi, pa z unim financerjem, tudi kaj je bil tudi iz Rusije, ne? Sam pač skozi je to neki naredijo, ne, neki, da malo zapalijo, pa se pa tam hiter neki podrene. Ali zaradi financ, ali zaradi česar kol druzga. Zdaj jaz točno ne poznam zgodbe, kaj je tam šlo zdaj na robe s tem KHL-om, ampak verjetno se ni parjel tako, kakor so si oni želeli. Ali se sploh realno ni mogel poparjeti, da bi ja, se splačal. To seveda, ker ne živimo v Zagrebu, težko to ocenjujemo, ne. Vendarle Dinamo tam pač vemo, kaj je, ne, pa tudi kaj je zadnjih 10, 15, 20 let naredil v tem pogledu. Ne. Pa mogoče še kaj, da tudi z mestom ni bilo, a veš, ker oni se mogoče tle malo računali na pomoč, ne, ker ti moraš vedeti, za KHL ti rabiš cirka 10 milijonov, da se greš lahko. Ne, za sezono, ne. Začneš. A veš, ne, ja. In to je kar denar, ne. Ni to zdaj hec. Ne. Zdaj, oni so malo računali, ker je to, a veš, metropola, pa Rusi, da pridejo na trg, ne, pa da mogoče, da bi tle se pol kakšne povezave finančne, pa a veš, pa da bi pre kakšnega sponzora novega dobili, pa tako naprej, ampak se očitno ni šlo. Tak je bil plan, no, kakor se je spomnil. A se tako so tudi kle hotel narediti, ne. Vem, da je sekal ful, ja, za to, da bi parpel v Olimpijo KHL, ne. Seveda, sej, mislim, to vedno lahko razmišljamo sam, kako se bo pa to financirali iz leta v leto, je pa druga zvoja. Čeprav se tako, veš, sem, ok, jaz sem pač športnik, ampak mislim, da če tista prav interes v zadju, pa tist, mislim, da spoh ni tok, ne bilo, smel biti tok težko to nabrati, taka sredstva, no, sej ni spet ne vem koliko, no, če tako gledaš. Ne, sej, liga ti nekaj da itak, ne, veš, so pripravljeni tem novincem vedno pomagati, sam pol. Problem je na dolgi rok, ne? Tako, ja. Na pol je treba splavati. Prvo, drugo sezono, kak speleš? Tretja, četrta, peta, šesta, je tam. Spet smo pri planu, ne? Pa v bistvu lahko vse uničaš, ne? Tako, ja, se je pač zdaj zgodil gore. Ja, ja, ja. Lej, jaz mislim, da je Ebel, oziroma zdaj ta Ice za nas, super. Lepa realnost, dosegljiva realnost,
In zdaj to držimo. Probimo držati, ampak no. Ne tako, da bomo spet čez tri leta brez plač, ne, ja, kot so oni bili na koncu unga, ebra, ja, ne, pa tako naprej. Tako, da bo pač urejena, pa da dodamo tist, kar smo se prej pogovarjali, da se začne z akademijo drugač delati, to se pravi predvsem sistemsko, z nekim planom in gor dol. Mm. Pa ta lahko hokej na nek dolgi rok. Se to, pa na dolgi rok, ja, in zdaj letos verjetno ni cilj finale, cilj je, da zmešate štrene, presenete koga, prite v play-off. Želja seveda vedno je, ne. Pol pa naprej, ne. Mislim, ja, se s temi železancami prihodom njih se je veliko spremenil. Tudi vedno se mi zdi, da tudi ko finančno so gledali, se je zato, ko je bilo že zgodba lansket zapeljana nekako, da bi se že lansket pridružil leblo, ne. Pa so nekako naredili neko računico, pa se ni šlo, so rekli, da boš, da počakamo. Jaz se s tem čist strinjam, ne, tudi kar se jih se nič tiče, ne, zdaj, da oni tam tudi z glavo čez zid nekaj rinajo, je brez veze, ne, boš, da še en let igraš klede ali pa dve let, pa da se skaprez zapelaš, pa se stavaš zgodbo, pa greš potem noter, ne, ker drugače lahko, tako, kot se je z nami zgodil, ne, pač ja. Se je nekaj časa smo igrali, ampak praktično smo imeli pa mogoče glih dve sezone od tistih, koliko desetih, ne, koliko osmih, koliko smo jih igrali, ne, da je bilo plačano, ne. Ja. Mislim, da to potezo lansko, v bistvu, ko se je govorilo Eblu, pa se pol ni šlo, mislim, da je bilo pri ljudeh, ki kakorkoli spremljamo in spremljajo hokej in Olimpijo, je bilo tako v bistvu pozitivno sprejetanje, ker so rekli pismo, racionalno gledajo na stvari, letos ne gre, bomo delali na tem, da bo drug let. In se je tudi pričakovanje v bistvu, pol, ker smo nekako že potiham vedeli, da je vse zmenjene, smo bili vsi super. Problem je din to, če te oni pol čakajo ali ne, ne. Ja. Zato pa pol un takrat, kaj ti reče, zdaj imaš šanso, greš ali ne greš, pa ti rečeš, bo počakal še en let, oni dobijo še enega, pa jih imaš ja, ne, 14, težko už pol ta 15. To je dinak, malo zaprta liga, in, ja. Ali pa velike zaprta liga, ne. In pol moraš imeti. Dvorezen meče, no. Ampak mislim, da so se oni že... To je res, ne, sej oni ja, so... Ja, oni so se verjetno tudi tako, da, ja. Oni so se, oni nas čakajo vedno, kjergakoli, ne, zdaj. Če sta pa tudi dva, ker vejo, da konc koncev tle hokej ima tradicijo gor dol in da bojo s tem dobili nekega ta pravega nasprotnika, ki bo privabil ljudi v dvorano. Pa še iščejo v bistvu, ne, da je največja želja vedno, da je glavno mesto. Ne? Tako je. Da so dobre prometne povezave, ne, da je avtocesta. Ker zdaj imaš, ne, veš, da recimo. Ta logistika tudi v bistvu, da imajo v glavi, točno da razmišljajo o teh detaljih. Ne, veš, imaš recimo od glavnih mest, ne, če tako pogledaš v Avstrija, Dunaj, Bratislava, Ljubljana, ok, Italija ni, ne, ampak v Italiji tako v Rimu, ja, ne, če smo igrajo hokej, ne, je bolj tle, ne. Včasih bil pa še Zagreb, ne, a veš, ne, Medeščak, ne, tako da to je neka ta zgodba. Se spet, v bistvu, tudi za gostovanje, za folk. Ja, se tudi, ja. Po moje, zaradi tega tudi ni več Mađarov, ne, čeprav Mađari bi z lahkoto šli noter, glede na to, kako vlagajo ta šport, pa se mi zdi bolj, da jih nočijo še dodatnih Mađarov noter pelati. Cank, a veš, odkot so Capitalsi? Iz Dunaja. Pa? Washington. Ne, iz Bratislave. A tam so tudi v Capitals. Ice Hockey Ligu so dvojni Capitals. Ja, ja. Tako, fun fact. Na Olimpije na srečo ni Capitals. No. Izgleda, da ne. Ja. Mislim, se tudi... Samo tam isti lasnika, ne? A še tako? Možem, viš to, zdaj nisem to spremljal. Jaz sem tam Pančo menil. Oh, shit, ja. Ja, dobro, ok. Res se veselim te sezone in... Čakamo, da je sezonske v prodajo, ker... Sem mislil, da so že šle. Sezonske so že v prodaji, ja, ja. To sem imel. Ja, že jutro osebno dostavim, jo, če se odločil za nakup. Tank, če se boš odločil za nakup, cena letne vstopnice za vse domače tekme članske ekipe je 150 evrov. Super. Možen je tudi nakup na obroke. Pa koriščenje bonjev je možno, no? Tako da evo. To šlo že za basket. Celo deset sezonsk, med desetimi kupci bojo žrebal personaliziran dres HK Olimpija. Tisti, ki so lani kupili slučajno karto, pa če niso mogli izkoristiti, sam doplačajo razliko, nekako je bilo lani, pa do letos do 150, pa imajo sezono pokrito. Otroška letna je 50 evrov za do 14 let. Člani organizirane navijaške skupine imajo 75 evrov in ja, potem ima še razne popuste, študente, dijake, lahko kupiš tudi super kombo, za eno osebo je 500 evrov, letna vstopnica, trikrat pivo 0,33 ali brezalkoholni napitek,
na tekmo. Mislim, na tekmo. V akvariju. Ja, trikrat pivo, 0,33 na tekmo. Tri pere na tekmo dobiš. Kos pice ali hodok na tekmo, ja, hokejski dres podpis igralcev. To je zdaj kar dobro zadejati s temi piri. Ne, ja, ne? Iz prve roke, ja, povem. Tako da... Se zaradi tega tudi dosti jih nehali gledati šport. Ja, mislim... Ne, zdaj pač hokej na splošno. Ja, valjda ne, greš na tekmo, moraš pir spiti. Ne. In pazi to, valjda greš s kolegi na, na tekmo, ja, ne? Če, če kupaš 5 dnevnih vstopanc, dobiš 5 perov. Ja, zraven, tako da... Pol kar goromna pestra ponudba. Ja, mislim, ja, dejansko je razdelana lepo, tako zanimivo. Daj Polimpe igra prvo tekmo v Ebel ligi. 17. Ja. Ne? Ja. Ampak gostujete prva domače pa 19. tako septembra z Gracom? A sem se zmotil? Čak. Termini so pa še zmer, kaj tork, petek, nedela? Tako na, na... v štartu sezon, mislim, pač sezone ponovat bolj dvakrat na teden. Mislim, da, mislim, vsaj do takrat je, takrat je bilo tako nekako 2-2-3, 2-2-3, polka pa pride tam nek sred novembra, tist se začne pa res praktično no, vsak drug dan do konca januarja, pa je tam nek un break. Mm-hmm. Pa še je malo tista druga, drug del, sicer zdaj malo drugačen tekmovanje. Mečka se spomni, ja. Zdaj nas čakata še dve prijateljske tekme, no, preden začnemo. A, do, no, aj doma igrate eno, ne? Ja, najprej peta gremo glih v Innsbruck na prijateljsko, pa naslednji teden na prvo sezono, prvo tekmo sezone, v nedelo pa doma igramo proti Macu, ja, proti Mačarom. To tako se da, pravi to nedeljo zdaj, ki pride? Tako, ja. Odprto za javnost? To pa te informacije. Po moje, ja, valjda. Mislim, da ja, tako da se predstavlja. Tako da vabljeni je. Po moje, sam na fuzbolu so bile pripravljane zaprte za javnost. Prav, prva domača tekma v Ebel ligi je pa, je pa 19. septembra ob 6. proti Gradcu. To ob 6. Tako. To, to je še zmeri ista ura. To, okay. Ja, 17.30 mislim, ampak zdaj je, no, se, to je pol urce razlike, ne. Ja, pa 19.15. Pa 19.15 je bilo v času na med tednom, zdaj pa ne vem, kako so. Ja, kakle smo igrali pa tudi pol devetih, recimo, ne. To bi bilo že kar malo pozne, no. Že nočne lige. Ja, res, no. Pa pridem, pol končaš, pa dan prideš, pa to... Prva, prva v bistvu domača tekma za Salzburgom je pa v, je pa v nedeljo 10. oktobra ob 6. Tako da to si je tu treba počrtati. Lih dober mesec. Luka, hočeš reči, da so tekme delegirane že za... Ja, za do konca. Wow. Do konca sezone. Zato, ker v futbolu ne vemo, za če 14 dni, kdaj bo tekme. Ja, v bistvu je... Ja, tukaj pa ta seznam je pa ja, že takoj objavljen. V bistvu redni del se konča 27. februarja. Ja. Wow, ok, za takrat se še ne ve točno ure, ampak vse en. Wow, bravo. Ja, pač znajo se iti. Pa, z... pa ne pred halo parkirati tam na križišču, zraven stojala za plakate, ki tako, kot smo včasih lahko. No. Ja, pa mogoče za zaključek še čestitke za prvo lovoriko v sezoni. Ja, najlepša hvala. Še, še dobro se začela ni, pa ste že pokalni zmagovalci. To je tudi posebno skoka. Ja, to so nam je lansket izmuznal. Ja. Letos smo parpaljali nazaj, tako da prvi cilj je obklukan, dosežen. Ja, prvo od treh. Zoprni bomo sam še. Zoprni bomo sam še. Če ta dve bo super. Dejmo reči dve, no, ja, to sem hotel reči. Dvesta nujne, ne, dvesta. Zoprni bomo sam še, če ne boste državni prvaki v Ebel, pa kakor delč prijete, ja, bo super. Če ni, je tako razočaranje, ne, tako da. Seveda, ja. Pač lansko sezono smo tukaj naredili dva kiksa, ampak tako pride športom. Smo je, pa v bistvu tam v mednarodni ligi, se pravi Alpsko, smo pa tist zmagali, tako da. Seveda, pa lagam, ja. Ja, to je to, no. Hvala za obisk, vso srečo v hvala sezoni, ja. Sam še na reprezentanco sem se še spomnil, to nismo, nismo čist dorekli. Najljubša tekma za reprezentanco. Je bila ona domača v Tivoliju, ki smo mogli zmagati za koliko že lufta. Ni on takrat če igral. Ni še, to je pa, to je pa še prezrešen. On je 2-5, on je 2-5 debitiral. Sijal sem za golom, ker se sem otim, da je kontrast dal tist gol za tisto razlijo. Yeah. Sicer se je pa je bilo, ne, yeah, 17 ali koliko. Tako je. Verjetno kaj, otvoritvena olimpijska proti ZDA? Ja, sigurno so te tekme. Proti Rusom smo drugače igrali prvi. Ja, drugače sigurno so te. 3-2 na popodaljšku proti Ameriki. Ne, ne, ti zdaj 2-18, zdaj on govori za 2-14. Ja, ja. Se ti si bil ta prvi olimpijske. Ne, još kako, tiste... Ja, ja, ampak v Soči sen
velika razlika, kot je Pjongčang, zato ker tukaj so bili vsi najboljši igralci na svetu. Ja, tam pravi, Amerika ni imela najboljših igralcev. Pjongčangu in Helovci niso smeli igrati, tako da je bila kar razlika. No. Ja, to pa ja. Ampak ful težko je eno izpostaviti, ker jih je več. Imaš na klubski ravni, pa imaš tukaj na reprezentančni ravni, ampak vedno so te, v bistvu te, ki so odločilne. No. Tista med sezono nekako, šteje, ampak recimo, da ne šteje, ne, ti nekako ne ostane glih nekaj v spominu. Te, ki se pa zares, ki se za nekaj igra, tiste pa imaš. Meni je res žal edin, če lahko se malo tle samo mišljam, 2011, Bratislava, ki ste res dobro igrali turnir, če se spomniš A grupo, pa vam na koncu pol ni ratal. Ne, ni bilo, sem bil pa poškodovan. A, tebe ni bilo, aha. No. Let, ja. Ti si res, ker pol 2012 smo imeli doma, ne, v Stožicah, ti tam si bil, ne? Uh-huh. Ti si bilo itak veselica, ne? Pa škoda je bilo din 2011, tam smo res dober hokej igrali, premagali Latvijo, popa za Avstrici, od takrat naprej, to je bilo mislim, da zadan poraz za Avstrici, pa smo jih pa skozi spravili. Ne? Vsej, vemo, kaj nam je takrat manjkalo, ne? Ja, tako da. Ne, jaz tako škoda res tiste tekme proti Švedski v bistvu, ne? V Sočiju. Dobar, sej, zdaj klele, govorimo o Švedski, ne, kaj to res tista vele sila, pa ja, samo smešno slišne, ampak pol tekme je bilo 0-0, ne, pa Raza je imel v bistvu še solo takrat. Ja. Če bi zadev bilo 1-0, vprašanje, kako se je mogoče takrat to odvil. Ne. Kakšen gol so pa oni dali ta prvi, pa res pač škoda. Ne. Da če falil na powerplayu, cel gol se je za gol odbil pred gol, pa dal na prazen, ne, pol smo zgubili 5-0 na koncu. Ampak. Zdaj, že da tja prideš, no, pa da se kosaš s temi. Bravo. Nora. Tisk, na začetku sem omenil pač ta ekipni duh, tisk, začutaš v bistvu na nekem drugem nivoju, da res borbate pač za tist en cilj, da se pa pri reprezentanci bilo to res tok lepo gledati. No. Predvsem to sem mislil. Se pol vidiš, da tudi v bistvu ful politiko povežeš, ne? Takrat, kar naenkrat so vsi na tekmah v garderobi, vsi so pristaši športa, ki pa treba kaj narediti za šport, pa tako naslednji dan se pozna. V stavu bi mogli dati cenik, ne? Da vsako fotkanje z vsakim igralcem po 10 ur ni. Če lahko tle malo dodam, kako grih omeneš to pač generacijo, ki je naredila, če si pravim zlata hokejska generacija. Ne? Kje je dokumentarce pred, tem pisali? Ja, ne vem, upam, da ga bomo daj doživeli. Ampak pred kratkim sem z enim bivšim reprezentantom te generacije govoril in mi je rekel, ne, sem rekel, če je, ok, to, da mora biti ekipa je logična, ne, pa da dihajo, pa da je dobro vodena, pa tako naprej. Ampak mi je zanimivo stvar, pa me zanima, če se Aleš strinja s tem. Ne. Prav, a veš, kje je bila razlika? Ker so prišli teli ta mali trio, adio, jaz jim pravim, ne. Tiče Regit Sabljič, ki so se kar naenkrat upali. Ki so rekli, ja, to gremo zdaj zmagati. Ne? Mislim, upali. Ki so verjeli v to, da lahko mi tudi premagujemo največje. Ne? In so še ostalim dali dodatna krila in tako naprej. In niso, mislim, v bistvu tako zelo grdo rekel, niso jebali nasprotnika. Ne? Pa se sem, tudi če je tam zdaj Slovaška, vseh bomo ruknali. Ne, ne res je, v bistvu, ja, oni so se praktično igrali. Ne? Pač vohali so se, vedeli so, kje je kdo, kam dati, tako da noro so se ujeli, res jih je bilo super gledati, tako da mislim, da smo imeli to res tisto še zdaj najbolj uigrano peterko, kar se te reprezentance tiče, sicer so oni so tudi na Jesenicah skup igrali. Mm. Po moje, da ne vem, če zaključijo hokej, pa da ne vem, 10 let ne stopijo gore na let, pa da se dobijo enkrat po dolgem cajtu, pa jo spet igra lahko rumiže. Tako da ne, res noro. Tako da oni so nam dali res tisto, v bistvu glumilo so bili lideri tam na ledu, pa še valjda zraven Muršak pa Kopitar, kadar je prišel. In smo imeli pa res tiste dve zelo, zelo močne petorke, ostali smo pa potem res sledilne. Mm-hmm. Itak vse ponese to pa v ekipi. Daš sigurno, maksimum. Sigurno. Če um pršel, pa da vse ne pise, valjda se boš pretegnil. No. Ja, pač oni so dali napad, mi smo probali odzad zadržati. Tako da in to nas je pol gradili in no, na ta način smo in to, kaj prej Aleš rekel, ne, oni so se naredili v Eblu in potem iz tam se lansirali vse posod po Evropi, mm-hmm. Od Nemčije do konc KHL-a. Ne. Se pravi, Ebel je bila ta odskočna deska, ja, dobili so šanso, kar je zelo pomembno, ne. Nekdo je verjel, mislim, da je bil Šuvak to, kaj jih je skup dal, ne. Pa posma jih je pol tudi treniral, pa tako naprej, pa še en pred tem, mislim, da je drug Kanačan. Ampak ja, to je to, o čemer smo se prej pogovarjali. Tako da upajmo, da imamo zdaj v dvorani Tivoli
nove tri. Ne? Upajmo. Alpska hokejska liga je bila tako, da bi, Alpska hokejska liga je bila tako, da bi iz roba bazena skakal noter. Ne? Zdaj Ebel je pa tam nekaj par metrov visok, pa šel na odskočna. Ja. Mislim, to je pač ta nivo, ki če ga igraš, se igralci lahko na primeren način razvijajo in dobivajo samo zavest tem igranjem, neko rastejo. Predvsem v bistvu moramo tudi omeniti Anžeta, Muršaka in pa sedaj tudi v bistvu seveda tudi vse tele tri, ki si jih omenil, Tičarja, Saboliča, Jegliča. Oni so v bistvu zdaj tudi nekako odprli vrata, ne, vsem tem mlajšim, se pravi, zdaj nekako že vejo, kje je Slovenija, ne, ker pa so igrali po tujini, pa so bili v vidnejših logah, ne, niso igrali tam četrte fore, tako da vrata so odprta, zdaj pa pač samo na teh mladih, da trenerajo, da se pokažejo, pa da dobijo šanso in se probajo zboriti mesta tudi oni v teh najmočnejših ligah. Super. Da se ne bi zgodil podobno, kot se v bistvu košarkine, kjer tudi slovijo po načrtnem delu z mladimi. Zdaj, da sem AirCode zdal na rekovaje, ki imamo ne, v mladinskih selekcijah imamo ne, kakšne praktično evropske prvake, ne, pa pri nas se pa dela z njimi pač tako, kot v hokeju. Ne. Če ne še slabi. Ampak oni so tudi večinoma, kaj so pobegnali v tujino, tako, kot pri hokeju, pa upam, da ne, naslednjič, ko se takole sestanemo, pa ne naslednjič, bom rekel, ne, čez ne par let, ko se takole zihar spet sestanemo, da bomo imeli produkte v bistvu domačih šol, da ne bojo rabili nazaj hodati iz tujine, tam ali, ne. To bi bila idealnost. Ne, to bi bila idealnost. A pa da je kombinacija obojga, le, kakšen bo že še osnovno. Ja, pa se mogoče za konce, ne, da te pač pošiljamo v penzijo, bog ne dej, ne. Ampak enkrat, ko bo prišel ta dan čez ene par deset let, ne, kje se Aleš Mušič vidi, ko ne bo več gazda v, bom rekel, garderobi? Ja, mislim, zelo rad bi ostal pač v temo športu, ne, ker ga tudi zelo najbolj poznam. Super bi bilo, če bi lahko bil nekaj delo s temi mladimi, ampak ne v bistvu kot trener, bolj kot nekak ta supervisor ali nekaj GM, recimo temu tako za te mlajše selekcije, da pač nekak postavaš vso to strukturo, da to pelješ, vem, kaj rabijo, tudi ne samo pač, kar se tiče trenera pa tega, ampak tudi teh rekvizitov, pa kar je treba izven ledu, pa vse to, da se to pele. V tem smislu, mislim, na ta način bi bilo res tako užitek delati. No. Ja pa sodniška dvojka Groznik Mušič. Sem bil na seminarju z njemu skupaj, za sodnika sem že študiral v tej smeri, ampak na koncu sem še vsem hotel mali grad, no. Tako da ej, nikoli ne rec, nikoli ne bomo videli, če ne drugega pa kakšno tamle prijateljsko odpiska. Ok, to pa potem zdaj tretji zaključek že danes, tako da najlepša hvala, da si nas obisko, res je bilo zanimivo in informativno, pridemo podpreti iz tribun tudi, tako da srečno v novi sezoni pa v nadaljevanju kariere. Hvala.